Sport klubu. Gremo k koncu koledarskega leta 2023, to pa ne pomeni, da smo popolnoma že opravili s prvo ligo Telemach za to koledarsko leto. Čaka naše kar nekaj tekem, za nami je tudi večni derbi med Mariborom in Olimpijo. 4 gole smo videli na tej tekmi. Skratka, imamo veliko, veliko priložnosti za debato tudi z dvema nekdanjima reprezentantoma v studiu in z enim, ki je bil sploh v te derbije med Mariborom in Olimpijo še posebej vezan in vključen pa na naši video povezavi. Še prej pa dobro večer, Dejan Obrez. Dobro večer, Miha. Živo. Živo. V tem krogu sem se trudil biti na dveh tekmah, takole res delovno. Si bil, predvsem si se trudil biti koristen, drži? Pa sem skupaj nabral 30 minut v dveh tekmah. Več studija, več debate, več izjav je Dejan nabral v tem koncu tedna, kot pa se je igralo tekem, na katerih je bil prisoten, nekako to že napoveduje, da bo nekaj podobnega verjetno danes, več debate kot smisla predejeno, ker so nogometne igre tiče. Bomo videli. V glavnem, vse skupaj v oddaji pod prečko. To je predzadnja v tem koledarskem letu. Ja, bo tako. Pričemer nas pa čaka še kar nekaj tekem, ne? Ker imamo tekme tudi med tednom. Za nekatere trije, za nekatere celo 4 krogi. Bomo videli tudi, kako bo jutri, kajti vremenska napoved ni najboljša za tekmo. Ja. Radomlje, Celje, otvoritvena tekma 18. kroga, ampak mi se bomo zdaj posvetili 17. krogu, še prej pa bova pozdravila goste, ne? Bomo rekli naše stare znance. Da slišim. Takole nadaljavo bomo najprej pozdravili Zlatka Zahoviča. Dolgo smo ga obljubljali in ga po večnem derbiju le dočakali. Dobro večer, Zlatko. Dobro večer. Dobro večer. Pravijo, da je v Mariboru veselo, še posebej potem, ko pade Olimpija. Je res tako? Zelo veselo, derbi je derbi. Šel je na našo smer. Še posebej pa veli jasno sporočilo, kaj bo Maribor v prihodnosti. Mislim, da bo na pravi poti, da bo spet zmagovalna ekipa. Se že veselimo, Zlatko, vaših besed v nadaljevanju te oddaje. Veselimo pa se druženja tu v studiju tudi z Nejcem Skubicem in z Mitjo Vilerjem. Bom rekel, kar naša dva že stara strokovna sodelavca. Večkrat smo skupaj tudi na tekmah, zdaj tudi v studiju. Večkrat enkrat letno. Malo več kot enkrat letno. Dobro večer obema. Dobro večer. Dobro večer. Ko še vedno imaš več minut, ko žalbi. Pa res. Pa še kot kdo še drug. Kaj se dogaja to pri vas v Kopru? Fantje nočejo igrati, se jim mudi iz igre? Ma ni, se če gledaš, pošteno je tako. Kopr se bori za vrh, mladih ni. To predvsem mislim, da je neko sporočilo za mlade za naprej, da za razliko od nekih izjav ni dobro priti v Kopr in se ne smemo čuditi, če bi fanti bežali iz Kopra. Ampak razumem upravo kluba, ker se borijo za Evropo in nekateri se niso pokazali, da so sposobni igrati kot mladi, zato cilj kluba je Evropa in tam je denar in treba razumeti tudi tiste, ki vodijo klub. Že v sredo novo zanimiv obračun v Kopru, spet se bomo družili. Zdaj ni slučajno, da vaju skupaj gostimo v studiju, vidva sta pravzaprav stara znanca. Mislim, da se bo v ozadju pokazala tudi kakšna zanimiva fotografija iz vajine skupne preteklosti. Nista bila sicer klubska soigralca, ampak Miha, malce se skloni. Ja. Tule vidimo, da sta kar sodelovala, ne, v reprezentanci na krilih. Mitje Vilerja in Nejca Skubica je bilo tole. Mislim, da je šlo za domačo tekmo z Litvo, da ste zmagali 4-0. Dobri 6 let je od tega, koliko se še spominjate tega, Nejc? Ja, daleč je že, ja. Ampak jaz sem bil takrat prav veselno rulo, tako je bil poklican v reprezentanco, da sem dobil še enega, bom rekel, prijatelja zraven. In pa včasni je bilo, no, da sva skupaj delila reprezentančni dres. Ker družba je prava, ki sta si jo izbrala. So se povezali, ki drugače na igriču so bila nasprotnika. Ja. Nisva si bila najbolj všeč, ne? Ampak tam reprezentanci smo... Tu sta se pa kar postavila skupaj. Smo si našli nek skupni feeling, imamo dosti skupnih točk in
Tako da... Važno je, da po karjerah ostaneš tudi v dobrih odnosih. Mislim, da to nogomet oziroma sam šport na splošno je to največno, da sklepaš prijateljstva med svojo kariero in da potem ti te prijatelji, znanci, kakorkoli ostanejo za celo življenje. To je, mislim, da na koncu najbolj pomembno. Zdaj verjamem, da nam gledalci ne bodo zamerili, ker bomo na ti, ker sta naša strokovna sodelavca in kodeks pravi, da se potem lahko tikamo. Nec, ko si bil moj gost na tekmi med Olimpijo in Galatasarajem v kvalifikacijah za Ligo prvakov, takoj potem me je prvi kontaktiral Mitja Viler in dejal, da je bil noro navdušen na tem, kako si se odrezal v studiju in da si silno želi biti s tabo gostu v daji pod prečko in zdaj smo mi ti željo izpolnili. Res se veselimo, da sta skupaj tu v studiju. In a kaj res... sem ti še rekel? Kaj še? Kako ga cenijo v Turčiji bolj kot v Sloveniji? To sem pa videl tudi sam, ker ga je celo trener Galatasaraja takole pomeril s pogledom in rekel, ravno imam neke težave na bočnem položaju, vidim, da si ekstra pripravljen in bi lahko jutri prišel na trening. Nekaj v tem smislu. Ja, ne? Tako je, ampak v hecu, da se razumemo. No? Ampak to, kar si prepovedal z Mitjatom, tudi Milo so se pogovarjala, da bi bilo super enka, da bi skup prišla v tole oddajo. Res sam je pohvale za to oddajo, tako da res sem tudi jaz sam vesel, da nam je ratelj to uskladi, da sva tudi enkrat skupaj lahko gosta. No, krasno. Zlatko, preden se posvetimo 17. krogu državnega prvenstva, tule zadaj vidimo reprezentančne fotografije, tudi vaših je seveda nešteto. Zlatko, še vedno najboljši strelec naše reprezentance. Jasno, da nas zelo, zelo zanima, kako ste pospremili tole uvrstitev slovenske reprezentance po 24 letih, po vaši generaciji prva, zdaj naslednja, ki bo igrala na Euro. In na iz evropskega prvenstva je tudi tale fotografija, ja, tule za mano. Tole mislim, da je pretekma Španija. Ja. Tako je. Ker je Zlatko zadev. No, dobro, moram reči, da je tako celotna Slovenija, nogometna in širše, z eno dozo sreče, uporije. To so res velike stvari. Ko pogledamo dejstva, ki so v našem nogometu, mala država, baza mala, da prideš ti na eno takšno veliko tekmovanje, res nekaj enkratnega in še enkrat čestite vsem udeležencem. Zlatko, kaj pa vzdušje, kakšno se obeta v Nemčiji? Zdaj smo videli, da so praktično vsi v tistem pozitivnem smislu ponoreli za vstopnicami. Imam občutek, takole, ko se pogovarjam z ljudmi, da bi jih, ne vem, 30 tisoč najraje prišlo v Nemčijo, žreb bo opravljen, kar se tiče teh vstopnic, kako pa je bilo na vašem prvem Euru, takrat je bilo za vse nas celo malce čudno, ko se je nekje na drugem delu sveta skupaj zbralo 10 in več tisoč Slovencev. Kakšen je to občutek? Pa ja, mislim, v tistem času samo uvrstitev je bila nekaj novega, velika euforija. Potem mislim, da vseeno ljudje niso vedeli, kako se bo ekipa odzvala rezultatsko. Vendar po prvi tekmi so videli, da smo mi konkurenčni in Amsterdam je bilo idealno mesto, idealen stadion, tradicionalen stadion, stadion Ajaxa in ljudje so se kar naenkrat organizirali, prišli v velikem številu in vsi, ki so bili prisotni, žal mi nismo mogli biti na dveh straneh, enostavno so bili navdušeni nad tistim, kaj so videli, tako zunaj igrišča kot na igrišču. Zlatko, zelo optimistično in tudi samozavestno ste v intervjujih delovali v tem zadnjem tednu pred to odločilno oziroma odločilnima tekmama slovenske reprezentance. Pa se je tale samozavest, sigurnost malce zamajala po obračunu na Danskem ali ste enostavno vedeli, da bo doma zadeva zapakirana tako, kot je potrebno doma s Kazahstanom? Pa dobro, če ti ne verjameš v reprezentanco ali pa v moštvo, katero navijaš, je zelo težko gledati samo tekmo, oziroma treba je biti pozitiven, vedno nekako, koliko je le možno razmišljati o tem, da se da narediti velik uspeh. Ja, na Danske moram priznati, da mi ni bilo lahko kot nekom strokovnem vidiku, kaj je tista tekma, ne glede, da smo jo pričakovali, sam sem pričakoval, da je ne moremo dobiti, enostavno so Danci vrhunska ekipa, mi z Severnjaki imamo velike težave, ampak tista fizičen odziv me je nekoliko zaskrbel, vendar seveda v isti sapi vidiš pa nekako spoznaš ekipe,
skozi kvalifikacije in Kazahstan je seveda fizično precej, precej slabši, nimajo hitrosti več in jasno, da, da potem nekako imaš, ti, ne glede na nek pozitiven strah, vseeno tisto, tisto upanje in veš, da Kazahstan ni Danska in fantje so odlično odigrali tekmo in zaslužili šli na evropsko prvenstvo. Zlatko, kaj je tisto, kaj vas je, kar vas je v teh kvalifikacijah najbolj navdušilo, kar se Slovenije tiče? Ko sva se takole včasih po kakšni tekmi pogovarjala, sem dobil občutek, da nekako še najbolj cenite v bistvu tiste točke, nekako takšne, kot jih je Slovenija osvojila v Belfastu, kjer ni šlo za umiranje v lepoti, ampak ste znali ceniti to pragmatičnost, bom rekel temu tako kekovega moštva. Je bilo to tisto, kar vas je v tem kvalifikacijskem ciklusu nekako še najbolj navdušilo? Ne, najbolj me je navdušilo to, da vidiš ti napredek v ekipi. Kak vidiš napredek v ekipi je to, da kadar poskušaš implementirati svoje ideje, fantje imajo težave, razmišljajo o seveda svojih obvezah na igrišču, mi smo pa skozi te kvalifikacije prišli do situacije, kjer to fantje delajo z rokava brez razmišljanja, se pravi misli, ne uhajajo na tisto, kar morajo narediti, ampak neustavno naredijo spontano. Ti automatizmi so prišli v ekipo in rezultat je več kot očiten, pozitiven in to je en od najtežjih del trenerja, ta avtomatizem. Ne? Mm-hmm. Zlatko, kaj pa pogled v prihodnost, zdaj Danci so spet v skupini, žreb je namenil Dansko, pa Srbijo in tudi Anglijo, kar pomeni, da nas bo spoh na te tekmi gledal absolutno cel svet, to bo tista tekma dneva, večerna tekma? Kvalifikacije in evropsko prvenstvo sta dva športa. Enostavno tudi Danci, ne glede, da težko igramo proti njih, bo čisto drugačna tekma, sem prepričan. Totalna tekma, kjer bo odločali momenti Slovenija, sem prepričan, da ima vse možnosti premagati Dance. Tako da mene tega turnira ni strah, prav nasprotno. Z malo sreče sem prepričan, da se nam ovrla tista minuta iz Afrike in da lahko ga napredujemo v tej skupini. Vključimo tudi še Nejca in pa Mitjo, glede na to, da smo... To sem hotel, ker me zanima, kako sta pospremila žreb oziroma kako komentirata to skupino. Z Dansko vemo, nam v preteklem obdobju ni najbolje šlo, dobro, točka doma. Potem pa še Anglija in Srbija, bom rekel, stari znanki, Nejc najprej. Iskreno pač težka skupina, ne? Težki nasprotniki. Ampak, koliko ti je Zlatko povedal, meni se tudi zdi, da kvalifikacija pa evropsko prvenstvo oziroma en ta turnir, ki igraš eno tekmo z vsakmo, da je to čist drugače. In verjamem, da se bojo fantje dobro pripravili na vse tri nasprotnike. Časa je dovolj za strokovni štab, ki so v teh kvalifikacijah pokazali, da so res fantastični. Tako da jaz se isto že veselim tega evropskega prvenstva in enako verjamem, da... kot sem verjel že od začetka kvalifikacije, da bomo šli na ta euro. Zdaj tudi enako verjamem, da lahko tudi napredujemo iz skupin naprej, kot vemo tudi, če smo tretji, imamo možnost, da gremo naprej, tako da... Štiri od šestih najboljši tretji uvrščeni. Tako da jaz mislim, da kljub temu, da so težki nasprotniki, ampak z vsakmo igra še eno tekmo, mislim, da bo velik naval slovenskih navijačev, kar mislim, da bo naše fante še dodatno motivirali. In jaz mislim, da se lahko nadejamo mogoče tudi napredovanje iz skupine. Mitja, skupina? No, meni je zelo pomembno, mi smo tam, meni je to, ne da mi je to dovolj, vem, da bomo dobri, vem, da bomo uživali. Mogoče bi si želel, da bi igrali z Angleži prvo tekmo, ker se mi zdi, da bo oni najbolj strošeni od vseh ekip. Zadnjo tekmo bo že nekako uigrani, verjetno bo igrali one rezerve, ki bo še toliko bolj napaljene. Mogoče bi si njih želel za prvo, ampak drugače, vem, da bo dobro. Naši lahko samo pridobijo in mi bomo uživali. Tule si bil z nami še v Ligi narodov, takrat spomnim se tekmo Norveško pa tekmo Švedsko, smo tule komentirali v studiju. Pa si takrat že začutil, da se nekaj pripravlja in da se bo nekaj zgodilo v teh kvalifikacijah. Čemu, na kakšen način, zakaj? Pa enostavno se mi zdi, da tista dve tekmi... z Norveško in Srbijo, da so fantje tam videli, da lahko igrajo s tudi takimi ekipami. In potem še prva tekma v Kazahstanu,
In vse to skupaj se je nekako povezalo, tako kot sami fantje skozi podarjajo to kemijo, kar mislim, da je v reprezentanci najbolj pomembno. Če ni te kemije med sabo, če nisi prijatelj in na igrišču in ob igrišču, je zelo težko narediti v reprezentanci uspeh. Tako da več kot očitno jim je to uspel, mislim, da je to glavni razlog, da se jim je uspel uvrstiti na prvenstvo. Zbral so 22 točk, jaz vedno pravim, da igraš proti eni drugorazredni reprezentanci, da imaš vse te drugorazredne reprezentance v skupini, boš težko zbral 22 točk. Mi smo jih zbrali in z Dansko in z Finsko, to so dobre reprezentance, moramo se tega zavedati, kljub temu, da je zdaj razširjeno to evropsko prvenstvo, ampak to ne zmanjšuje pomena uvrstitve naših na evropsko prvenstvo. Najc, dve leti sta minili, odkar si bil tudi sam del te reprezentance, pravzaprav, ko sem gledal postavo zadnje tekme, ker si igral za Slovenijo, mislim, da je bilo to v Splitu. Vse, kar se imen tiče, ni dosti spremenilo. Kje so fantje zdaj tako zrasli, da so bili tako superiorni v teh, mislim, superiorni, da so šli skozi kvalifikacije, da so, kot smo rekli, odsvojili celo 22 točk? Jaz zdaj to težko komentiram, ampak recimo kot nogometaš, sam rezultat te vedno nekako pelje naprej. In tako, kot sem rekel, tiste dva remija, ki smo jih dosegali takrat in potem jaz mislim, da ta prva tekma s Kazahstanom, ki smo jo v Kazahstanu dobili, mislim, da je bila zelo, zelo pomembna za nadaljevanje celotnih kvalifikacij. Nek bonus je bil to vse. Tako. In enostavno, potem, ko so rezultati, je tudi nekak kemija prije s tem, se mi zdi. Fantje so se pravim, več kot očitno povezali. Jaz bi samo eno stvar rad izpostavil, da vem, da posameznikov nikoli ne smemo omenjati, ampak moramo vedeti, da imamo mi Jana Oblaka. In brez Jana Oblaka, po mojem mnenju, je zelo težko kaj narediti. Res je lider te reprezentance, pravi kapetan, že ko sem jaz bil, pravi človek. In njemu gre en velik del. No, vem, da je to mogoče zdaj malo se tako sliši, ampak to je treba poudariti, ker Jan je v tistih, bom rekel, kritičnih momentih reprezentanco reševal. A ne? Pokazal svojo kvaliteto, takrat, ki je bilo to treba. In zato sem si prav želel, da ga danes izpostavim, ker se mi zdi, da mogoče ni bil toliko izpostavljen. Tudi recimo ena banalna stvar, ampak kar mi je padel v oči, ko sem bil na tekmi s Kazahstanom, ogromno število igralcev naprej, vsi so se veseli, no, pa v ozadju, kar zelo cenam res in to pokaže, za kakšnega igralca in konc koncev tudi človeka gre. Je pa tudi on izpolnil željo, da bo končno igral z reprezentanco na velikem tekmovanju. To je bil res njegova velika želja. Vemo, da on igra v Atletiku Madridu, tam so večinoma igralci, ki tudi osvajajo evropska prvenstva, svetovna prvenstva. In verjamem, da si je še toliko bolj želel tega, da se tudi njemu svojo, bom rekel, malo Slovenijo, ampak, ko smo ta pravi, imamo to veliko srce, kar nas je vedno krasil v vseh športih, ko smo naredili rezultate in mu res iz srca prvošem, no, da mu je, da je, verjamem, tako kaj tudi sam, mislim, da v eni od izjav povedal, da je to njegov največji dosežek kljub temu, da je igral v finala in Lige prvakov in osvojil pokal. Kje nameravate spremljati evropsko prvenstvo? Jaz bom šel sigurno na eno tekmo, to smo se že zmenili. Če boste kaj zrihtali, bomo se in bomo sicer prenašali vse tekme. Prijavili smo se še na UEFA, ampak ne vem, to je ko igrat loto, ne, tako da. Ja, vseh 51 tekem evropskega prvenstva se boste lahko ogledali vključno s tekmami slovenske reprezentance na Sportklubu. Zlatko, mogoče še kakšna zadeva čisto o taktičnem pogledu te reprezentance, o selekciji igralcev, o tem, kako je selektor Kek uspel prepričati nekatere, ki so bili dolgo časa poleg, da so se usedli na klop, da so morali počakati, da je nekako iz reprezentance izpadel tudi zaradi drugih zadev Josip Piričič, da tu Zajc ni prihajal več toliko v spredje, sploh pa ne v prvi postavi, da je Kampl že prej bil izgubljen, da je Lovrič obstal na klopi, pa na nek način zvezna linija, ki je delovala po igralcih, bistveno bolj delavsko, da tako le rečem. No, moram reči, da skozi cel proces
selektorja, ki je bil 4-5 let selektor, se pravi, da on imel pogled v vse igralce, zmožnosti igralcev, enostavno se je izkristaliziralo, ekipa se je izkristalizirala, dobro se je zavedal, katerih 11 mu lahko prinese mu uspeh. Jasno je, da tudi s klopi igralci, ko prihajajo, naredijo svoje, enostavno to je en proces, da je selektor 4 ali 5 let, je to osnova, kajti, tako sem že večkrat podarjam, naša mala baza, enostavno je potrebna kontinuiteta na klopi in seveda selektor pozna pot, on je že bil na velikem tekmovanju. Enostavno je zmagoval za Rijeko, je osvajal lovorike in takšni ljudje so enostavno več kot dobrodošli v našem nogometu in Matjaž je še enkrat več podaril, da zna svoje delo, je dober šef, kajti to je zelo pomembno. In moram reči tudi, da se mu je po Darku Milaniču se mu je uspelo povratek narediti enako dobre kot začetek. Zlatko, kako bo Srbijo igrati na evropskem prvenstvu? Vi ste to dali skozi, dosegli tudi 2 gola. Ostalo pa ne bomo preveč pogrevali. Druga tekma Slovenija. Po 3-0 bomo pozabili na nadaljevanje. Dobro, sedaj se hecamo, ampak to so neke posebne tekme, ne? So posebne tekme, ampak jasno je individualna kvaliteta na njihovi strani, vendar na Slovenija, sploh tisti drugi polčas, če se spomnimo v Ljubljani, pokazala, kaj in kako se igra proti takšni ekipi. Oni so specifični, vendar ne glede na naše kvalitete, zelo, zelo dobro došlo nasprotno. Zlatko, vi ste proti tej reprezentanci dosegali izjemno pomembne zadetke. Spomnim se tistega za Bežigradom Kralju v sodniškem dodatku z prostega strela. Omenil sem že prej 2 z evropskega prvenstva. A vas še kdaj zbudi, bom rekel, kakšna nočna mora zaradi tiste tekme v Šarleroaju? Moram priznati, sam sem bil na tribuni in še 2 uri po tekmi sem sedel na svojem sedežu in se ščipal in upal, da se bom prebudil in da rezultat ni 3-3, glede na to, da smo vodili s 3-0. Ja, res je, ampak verjamete, da ne zaradi tega, ker se mi zdi, da glede na potek in tekme in vse, kaj se je zgodilo, da je ta tekma dobila večjo famo, kot pa če bi jo zmagal. To pa res. Tako da ni potrebe za neko nostalgijo, ker ta tekma je res dobila neverjetno famo ravno zaradi vsega tistega, kaj se je dogajalo na tekmi. Tako da nekako na koncu, zdaj ko gledamo, celo boljše, da je bilo tako, kot je bilo. Dobro. Nič, upam, da nam nihče ni zameril, ker smo na začetku toliko časa posvetili naši reprezentanci. Zaslužili so si to fantje na čelu s selektorjem Matjažem Kekom. Mi se seveda trudimo, da bomo nadaljevali s tradicijo ter selektorja in predsednika Zveze gostili v zadnji koledarski oddaji, ne, ja, 18. decembra. Mislim, da se naredi evidenca. Ne? Lani decembra smo govorili o tem, da je cilj kvalifikacije Evropsko prvenstvo. Evropsko prvenstvo zdaj je tule, pa naredimo evidenco leta 2023, ki je sila uspešna tudi za mlajše selekcije slovenske reprezentance. Zdaj pa evidenca, tako je. Državno prvenstvo, rezultati, ne vseh tekem, ki so bile na sporedu med vikendom. Domžale Radomlje 3-0, Bravo Mura 2-0 in Maribor Olimpija derbi 3-1, vse 3 domače zmage. Rogaška Aluminij tekma, ki ni bila prekinjena, ampak se sploh ni začela, prestavljena takoj pravzaprav na kolo oziroma na datum 13. december ob 13. uri in pa Celje Koper tekma prekinjena po dobre pol ure igre in tudi ta tekma bo 13. decembra sicer ob 15. Tule še lestvica, torej Celjani 38 točk, Olimpija 33, Koper 29 in Maribor 27, Bravo sledi s 25, spodnji del pa zdaj Domžalčani po 3 zaporednih zmagah 20 točk, 6. mesto prehiteli so Muro, spode pa so Radomlje, Aluminij in Rogaška, tule kakšnih sprememb, tudi zaradi tega, ker recimo tekme Rogaška, Aluminij ni bilo, tudi ni na sami lestvici. Zdaj, kar se tiče tekme Rogaška, Aluminij, smo povedali praktično
vse ali bolj ali manj vse, lahko rečem, je pa Dejan, ki je bil zelo aktiven na tele tekmi z veliko željo, da bo vendarle lahko odkomentiral vse skupaj, uspel na koncu pridobiti izjavo delegata samega dvoboja, ki ga ni bilo in ki je predstavljena. Gospod Bezjak, torej vidimo, igrišče je razmočeno na enih delih, sicer še kolikor toliko v redu, ampak eden izmed 16-metrskih prostorov in pa out črte na nekaterih delih igrišča so praktično povsem pod vodo, so bili to glavni razlogi za odpoved. Tako kot ste rekel, tekma je odpovedana soglasno, ker smo imeli sestanka dva, enega v en uro pred tekmo, enega pol ure pred tekmo. Gledali glavni sodnik in delegat in trenerja domače ekipe smo si ogledali igrišče, ki od daleč sicer zgleda zelo dobro, zelo prijetno, zelo primerno za igranje, ampak ko stopiš na igrišče, vidiš, da to ni to. Določene dele igrišča so komplet pod vodo, voda stoji, dežuje non stop, se pravi, da ne moramo pričakovati, da bi se stanje izboljšalo, zato smo tudi nekje se soglasno odločili, da tekma nima smisla, da se začne in se bo pač odigrala v kasnejšem terminu, koga bo pač tekmovalni organ nogometne zveze dirigiral in določil, ko bo primernejši pogoji za igro. Ja, kot rečeno, 13.12. ob 13. lahko omenim, da bo Rogaška igrala torej še 4 tekme do, v tem mesecu v decembru. Mura, Bravo, Aluminij in Olimpija bodo nasprotniki za Aluminij, pa Domžale, Celje, Rogaška in Maribor. Čakaj, Miha, nisem pohvalil tvojega suknjiča na začetku oddaje. Kje ste se zdaj našli? Bravo, bravo. To sem čakal. Mitja pa je... Da bo okay, ampak ni pa je. Jaz nisem našel nič primernega vam dven danes. Vedel sem, kdo nam pride v goste, pa sem se malce pripravil. Celje Koper. Podobna zadeva, pri čemer je bilo sneženje tole problematično, tudi ta tekma se bo igrala 13. decembra in tudi na tej tekmi je bil, glej ga zlomka, naš Dejan Obre, skratka, če bi kdo rad imel pokvarjen Božič, ne, lahko povabi Dejan. Če kdo pa zagotovo, potrebuje sneg. Ja. To hočemo za Božič. Ja, mi smo imeli... Zdaj bom za Božič ena najbolj zaželenih oseb. Prvi tunel na poti na Primorsko se konča snežna podlaga in odeja. Ja, nimamo kaj tule tudi veliko povedati. Pravzaprav Radomlje, Aluminij, Koper in Mura bodo zdaj nasprotniki Celjanov. Koperčani bodo igrali z Mariborom, Olimpijo, Celjem in pa Radomljami v tem delu še sezone. Ne, ampak ustavimo se, Miha. Zanimam predvsem strani Mitje. Kako vidi Koper, kako vidi ne nazadnje tudi Celje, ki je še vedno na vrhu. Kaj pravijo so meščani? So zadovoljni? Ne? Ni, zdaj ni nekega dobrega vajba v mestu, bom rekel. Ne? Kako je liho klubo, ampak v mestu, predvsem zaradi teh malo neljudskih potez, kar se tiče mladih igralcev, ker ta fant ni nek brezveznjak. Ta fant je mladinski reprezentant tudi 19, ne? Ni kar Karen Golman, ne? In škoda, kot se rekel prej. Po drugi strani je on profesionalec, nadrejen je tako odločen, tako mora biti. Ti se odrekaš, ampak ti si na plačilni listi in kaj ti bojo rekli, tako je. Ali je to etično ali ne, to lahko mi zdaj, ki imamo otroke vsi, lahko po eni strani pogledamo mogoče, kako so tudi starši v tej situaciji. Jaz gledam zdaj iz tega aspekta, ampak po drugi strani vsi bi radi bili nogometaši in niso same lepe stvari. Prije tudi taka stvar, ampak se mi zdi, da pol Koper zgublja tudi v igri, ker zgubi eno menjavo. Jaz sem gledal se tudi vse zadnje tekme, proti Domžalam se ti poškoduje Mittendorfer v 60 minuti, še ena menjava gre in ti si v 70 minuti ostaneš brez manevrskega prostora. In zdaj tudi to malo vplivano na rezultate, bom rekel, zadnje čase in odhod trenerja se pozna, kot sem že omenil, se vidi, da je čisto neka druga klima, predvsem manjka neka energija sklopi in mislim, da so Mariborčani najbolj zadovoljni, da ostaje trener pomoč v sredo. Celje? Celje je čisto drugačna ekipa, kot je bila pred prejšnjim trenerjem. Prej so igrali mogoče lepše za oko, zdaj igrajo pragmatično, ne menja dosti, mislim, da se ekipa dosti stabilizirala. In tudi v tej tekmi je glede na pogoje trener Krznar izbral take močne igralce, ki se dobro znajdejo v snegu in sem zdi, da jim je šlo kar dobro po snegu.
Najc, o tekmi Koper Celje veliko ne moremo govoriti. Bilo je sicer nekaj priložnosti v teh prvih 30 minutah. Zadnja ura tekme bo dala odgovor na to, kdo bo uspešnejši, ampak generalno gledano Celjani so prvi, Koperčani tretji, ste jih pričakovali ene in druge na tem mestu praktično na polovici sezone. Ja, iskreno, se Celje, mislim, da ima to individualno kvaliteto. Več kot očitno jim je vse skupaj ratal ukomponirati v neko celoto, ki deluje na igrišču. Mislim, da je zato najbolj zaslužen Albert Riera. Pod njegovim vodstvom so res igrali lep nogometno. Tako, kaj je rekel pa Rulo zdaj, da se je način malo spremenil, ampak rezultati so še vedno isti. Na konc mislim, da prvenstva ni važen, kako igraš, ampak važen, da dvigneš kanto. Tako da mislim, da je to njim cilj in jaz mislim, da ga bojo dosegali. Koper pa ja, pač po menjavi, ko so zamenili trenerja Zelkoviča, je mal padel. To oni sami vejo v klubu, kaj, kako je bilo. Jaz v tem čist nič ne vem, tako da težko tudi karkoli več komentiram. Zlatko, prepričan sem, da praktično sleherni klub oziroma ljudi v klubih zanima, kaj menite o vsakem klubu v prvi slovenski nogometni ligi Celje, Koper, tudi za vas seveda vprašanje, sta tam, kjer naj bi bila. Ja. Kjer naj bi bila, ja. No, Koper je za mene ena taka enigma, ker ti Koper je nogometno mesto, blizu Italije mora biti nogometno mesto. In mislim, da ima neverjetne kapacitete za nekaj več. Zakaj, kako in to ne uspeva v kontinuiteti, ne vem, to verjetno bojo pač govorili ljudje iz obale. Ampak mislim, da imajo tudi odlične pogoje, vreme odlično, se pravi, da nimajo pogoje, kot imamo mi tukaj na severovzhodu, da morajo iskati igrišča po zimi. Enostavno mislim, da Koper ima neverjetne kapacitete, tako kot sem rekel, zakaj ne izkorišča vsega tega svojega potencijala, pa verjetno ni vprašanje zame. Kaj se tiče Celja, moram reči, da vodstvo Celja vleče zelo dobre poteze, tudi za Damirjem Krznarjem po Rieri. Enostavno pozna slovenski prostor, naredil nam je ligo še bolj zanimivo, kaj je šel iz Maribora v Celje. Tako da, ja, Celje je definitivno kandidat, številka 2, ne glede na vse. Aha, torej, delite mnenje tudi Ante Šimon, že mislim, da je Ante dejal po derbiju, da če bo Maribor izgledal tako kot je, potem boj za naslov še zdaleč ni zaključen. Oziroma, da Maribor ni izločen iz boja za naslov. Definitivno, da ni, vendar Maribor bo težko, realno težko. Maribor ima trenutno ima zelo razloge za zadovoljstvo, vendar ne za uporijo. Napredek v tisto, kar trener želi, je očiten, vendar še Maribor v bodočnosti čaka selekcije. Čaka še ogromno dela, da bo prišel tisti tekmovalni del, ampak ima s to tekmo dobil veliko sporočilo, tako strokovno vodstvo, igralci, kot tudi gledalcem je dal, navijačem nam je dal vse upanje, da je na pravi poti. Zlatko, če sem prav kaj preslišal, Zlatko je dejal Celje kandidat številka 2 za naslov, ja. Potem pa ni bil Maribor ni kandidat številka 1. Torej, Olimpija? Kandidat zaradi številka tega. Jaz mislim, da bo vseeno Olimpija. Zaradi tega, ker hočemo, nočemo, nisem jaz tisti, ki je govoril o sistemu, mislim, da Olimpija, če bi brez vara in osebniške odločitve bi bila bližje Muri kot Maribor. Zlatko, če sem prav tudi razumel, ne, ocenjujete potezo Celjanov, ki so pripeljali Krznarja za trenerja kot dobro, kot pozitivno. Zakaj pravzaprav glede na to, da je Riera imel povsem drugačen stil nogometne igre, tudi način vodenja, način prezence, pogovarjanja ali podnosov z mediji, z navijači, z vsemi ostalimi, se zdi, da je pri Krznarju to neka povsem drugačna pot? Ja, ampak pozna ligo, morate vedno se podati v glavo tistega, ki odloča, kaj pa zdaj po Rieri, ne?
Ja mislim da je Damir idealen trener. Moram reči, da v Mariboru se ni znašel, kajti trenutno v Mariboru je zelo, zelo težko se je bilo tudi znajti v strokovnem smislu. Cel je nekaj drugega, ima privaten kapital, mu lažje mu nekako tudi te njegove želje uresniči. Maribor je pa veliki klub, je ogromno interesov in tukaj se on, mislim, da ni znašel, ampak njegova strokovnost verjetno v Celju bo prišla lažje do izraza. Marsika je zanimivega. Ja. Že doslej. Celjani torej z Radomljani, Koper pa z Mariborom v sredo, ko bomo tudi mi studijskim delom na obali, ob 17:30 je tekma, ob 17:00 začnemo s studijem, naj in gost je Mitja Viler. Ritem mi ne ustreza. Ravno kar sem ga povabili, ne more zavrniti. Zlatko, Miti ne ustreza ritem sredo, vikend sobota. Med tednom, zdaj že ponedeljek, sreda, včasih mu je kar ustrezal pod vašim vodstvom. Vama je šlo super, ne, tudi v Evropi. Državno prvenstvo ste pa takole po strani dajali. Zmitlo je bilo delati privilegije, ampak tudi ni bilo lahko z njim. Najlažje je bilo nekaj, kadar so bile velike tekme, takrat smo vedeli, da opravi Mitja za tiste prehode iz Evropo v slovenski prostor, pa mislim, da nihče od nas ni dobro spal pred tekmo. A torej je bil Mitja takrat malo vprašljiv, kaj glede motiva? On je malo filozofa. On vidi malo to drugače. Kadar so velike tekme, se motivira, si miren, je lahko na njegovi strani najhitrejši, najpočasnejši tehničen, je on superioren nad bilo kom. Ko pridejo pa tiste manjše tekme, je pa on bil mogoče kje drugje, tudi tako se je počutil, da je superioren. In je malo to vzel po svoje, ampak ne glede na vse, je bil privilegij z njim delati. Ja, rojen za velike tekme. Vem, zakaj imam občutek, da ima Zlatko rad takšne igralce, ki so rojeni za velike tekme. Mislim, da Mitja... Segrelo ga je, veš? Ja, lepa pohvala. Ga je, ne? Ja, za Švico. Že dolgo ga nismo videli, malce. Ne more v studiju, da v sredu sveda. Da smo mi predvsem zaradi direktorja in zaradi trenerja, da smo naredili, vsi skupaj smo naredili neko zgodbo in če ne bi bilo njih, ne bi bilo niti nas in verjetno tudi obratno, ampak to je nekdo, ki vidi tri poteze naprej in tako je videl nekoč, sedaj in tudi čez 10 let. In še enkrat zahvala direktorju in tako je. Za mene bo vedno direktor, nikoli mu ne bom rekel Zlatko, za mene direktor in tako je. Zlatko, zdaj, ko vidim Mitjo tule v neposredni bližini, po vaših besedah mi je jasno, da za avtoriteto težav ni bilo. Hierarhija postavljena. Mislim, unik je pameten, ve, kaj pomeni avtoriteta in če si zraven direktorja, si ko spužva. Moraš biti ko spužva, upijaš in tisti, ki so pametni, bojo upijali in se bojo nekaj naučili. Uniki pa ne, pa bo izbral drugo pot. Ne? Krasno. Miha? Ja, gremo mi naprej, še dve tekmi. Ja. Pa sem mislil, da bomo prej pri derbiju. Domžale Radomlje, 3-0, polčas 2-0. Končno smo prišli tudi do tekme, ki se je odigrala v celoti. Pravzaprav bi to moral biti lokalni derbi, ki je bil zgolj črka na papirju. Kaj ti že v 4. minuti, avtogol Nohanovića za vodstvo Domžal, pa potem Krstovski, 29. minuta in pa Krstovski. Še enkrat 46. minuta, vse je bilo tule pravzaprav odločeno. Ena boljših predstav Domžalčanov, tretja zmaga zapored, ne nazadnje za četo Dušana Kosiča, ki je bila zelo učinkovita v samih zaključkih, ne nazadnje samo en prejeti gol Domžal na zadnjih 3 tekmah. Poglejmo si, kaj so povedali akterji te tekme. Ja, veliko je razlogov za zadovoljstvo po današnji tekmi. Fantje so odigrali res dobro tekmo, tako da ni nekih zamer. Tudi kanček sreče smo imeli na koncu, ki ga jaz tako rad omenjam. Torej, ko smo taki, ko smo skoncentrirani, potem si želimo, da bi čim večkrat tako podobo pokazali. Ja, Mario pridno predano dela. Na začetku je bil poškodovan in ni kazal, da bi se lahko mu tako zelo obrnilo, ampak z prizadevnim treniranjem in se mu je uspelo res zdaj dviganti in čestitke za gole, čestitke za podobo, pa ne samo Mario, tudi drugi fantje se dvigujejo in to nas veseli.
dobra tekma, dobro smo šli v tekmo, zgodaj smo zadeli gol, imeli smo veliko priložnosti in na koncu smo tekmo pripeljali do konca mirno, dokaj mirno. Pa, prva misel, ki mi pade, je to, da je v prvi vrsti moja odgovornost in moja krivda za današnji poraz, oziroma za današnjo podobo. Mislim, da slabo smo se pripravili ali pa samo cenu, če se zmoremo in če se ne zmoremo na igrišču in temu posledično z tega pa je prišla taka predstava, kot je. Popoln drugi pogled bo potreben. Jaz mislim, da mi imamo zdaj pred sabo nove tri tekme in drugi mentalni sklop popolnoma z druge perspektive iti v tekmo. Še enkrat ponavljam, mogoče smo se precenili, kaj zmoremo in če se ne in koliko so močne Domžale in koliko ne. Pač mislim, rezultatsko 3-0 izgubiti je zelo pač slabo. Mi smo se v bistvu pripravljeni, da bi odnesli pozitivni rezultat danes, ampak nažalost smo poskušali, to ne morem reči, da nismo, ampak to je nogomet. Meni smo tudi priložnosti, nismo ga dali, ampak smo tudi dobili te gole. No. Tretji zaporedni poraz Radomljanov je bil to ravno obratno kot Domžalčani, ampak Radomljani so s takšno serijo tudi začeli sezono, potem pa so se kar hitro uspeli dvigniti. Trenutno so pri 16 točkah, Domžalčani pa po 3 zaporednih zmagah pri 20. Zanimivo, da jim je tudi lani v tem obdobju uspelo nazadnje nanizati 3 zaporedne prvenstvene zmage. Nejc, vaš bivši klub Domžale, bržčas vas tale serija Domžalčanov v zadnjem obdobju kar veseli, ne? Ja, sigurno, pa glede na to, da je moj dober prijatelj Podlogar na klopi, mu res prvošam. Več kot očitno, ne vem, so se ujeli s trenerjem. Na začetku, ko je Kosič pršil, so se nekako še lovili. Očitno so igralci rabili nekaj časa, da so sprejeli njegove zahteve in zdaj jim gre kot po maslu, kar je pa kot vedno prednost Domžalje, pa to, da uveljavljajo skozi veliko mladih igralcev in to je dobro za slovenski nogomet, za klubski nogomet v Sloveniji, tako da upam, da je bo šlo tako naprej. Profesionalna deformacija. Dogovorili smo se, da bomo danes na TV studiju, pa mi veliko krat pobegne vi, ravno zaradi tega. No, na vi pa v tej sezoni igra Bravo, bi lahko rekel. Bravo, Mura. 2-0, ja. 1-0 polčas, strelca Pečar v 12. minuti in pa potem Kerin v 62. Ja. Minuti. Po 4 tekmah brez zmage, spet vse 3 točke v kompletu za Bravaše, ki so imeli kar nekaj strelov, delovali tudi zelo aktivno na tem, tudi tule težkem seveda terenu. Mura je na drugi strani pri zaostanku z 1-0 zapravila 11 metrov, ko je sicer prvi strelec Mure Šabanadžaj zastreljal 11 metrov, ko lahko rečem, Orbanič je žogo odbil v vratnico in enostavno se Mura tule ni znala več pobrati. Poglejmo si tudi iz te tekme izjave po obračunu. Jaz mislim, da obem ekipam bil plan, da bomo se prilagodili v bistvu zelenici. Je pa res, da je dovoljevala več, kot smo pričakovali in smo potem posledično tudi to koristili. Kljub vsemu pa žoga je počasnejša, igrišče se uniči, teže je kontrolirati skozi posest nasprotnika, tako da je to sigurno botrovalo k temu, da smo videli več duelov, več skokov, tudi na koncu več dolgih žog, ampak se strinjam z vami, da ne toliko, kot smo pričakovali. Ja, res smo se pripravili že cel teden, da bo najverjetneje težki teren, ampak na koncu so izkazali, da bi se teren dobro zdržal, mogoče malo na strneh je popustilo, bilo malo vode, ampak to, ko sem rekel, teren je bil super. Mi smo se prilagodili na to, oddelali tako, ko smo trenirali cel teden in mislim, da smo naš taktičen plan odlično izpeljali. Ja se v principu ne nerviram in ne brinu me neke taktičke stvari kad se poreši, međutim neke tehničke stvari na stvarno mislim da smo danas i suviše toga grešili, tako da jednostavno možda i taj penal prelomi utakmicu, da smo dali gol iz penala, možda bi sve drugačije bilo, ali na kraju krajeva to je to, završila se utakmica, imamo za 4 dana novu utakmicu, tako da već od sutra se okrećemo.
Pa, želja je bila prisotna, želeli smo, vedeli smo, da bi en gol spremenil potek srečanja. Žal se nam ni šlo in upam, da bomo že v naslednji tekmi boljši. Na naslednji tekmi boljši, ko bo Mura igrala z Rogaško. Mitja, bravo, Mura. Kdo bo na koncu više na lesici? Šest točk razlike trenutno. Še vedno pričakujem nek padec Brava, ampak kako kaže Muri, ne vem, če bo koga še prehitela do konca. Zlatko, kje vi vidite glavne razloge za to rezultatsko krizo, bomo rekli, Muraše v tej sezoni? Dobro, mi moramo pogledati celotno situacijo Mure. Ne? Mislim, da je Mura po tistem vrhunskem rezultatu dobro odreagirala. Kajti vsako leto priti v te zaključne boje je to praktično nemogoče, seveda iz finančnega vidika pa klub, ki pride v eno skupino, se pravi skupinski del konferenc ligo v tem primeru, igra vsako naslednje leto finančno rusko ruleto. Kajti v skupinskem delu ti dvigneš, hočeš, nočeš, moraš dvigniti proračun in seveda vsako naslednje leto si kar predvsej v minusu, če dobro odreagiraš. Mislim, da so Muraši dobro odreagirali, zdaj nekoliko trpijo, so pomladili ekipo in je to treba spoštovati, kajti klub je nad vsem in treba paziti, da klub ne pade v eno finančno luknjo, kot je že padel in sam sem bil v tej vlogi, vem kako je, seveda Mura nima to kapacitet, kot ima Maribor, tako da jaz čestitam vodstvu kluba in treba je potrpeti te mlade fante, in enostavno stabilnost kluba je nad ambicijami včasih in to v slovenskem prostoru je že večkrat videno. Tako da mislim, da tu treba iskati razloge. Bravo bo igral z Olimpijo v četrtek, medtem ko Muro čaka Rogaška. Nas čaka še ena prav posebna tekma in tudi komentarji z tega obračuna bodo zagotovo nekaj posebnega. Čaka nas pregled dogajanja na stadionu Ljudski vrt, Maribor Olimpija, ko smo videli kar 4 zadetke. Toda, vse to in še marsikaj drugega, sodniški pogled tudi iz te tekme vezano, pa tudi tema našega Jake Kozmelja. Tako po kratkih oglasih. 100 sekund si bomo vzeli, vmes pa bosta morda najina gosta posegla tudi po panetonu, ki smo ga pripravili. Dobar tek.
Dobrodošli nazaj v oddaji Pod prečko. Malce smo si ga privoščili. Na krožnik so povsem približali meni. Nič. Ja, dej, pa Mitja, želel sem dejati, ne, hvala, Mitja, prej smo slišali iz strani Mihe, da smo pripravili. Kdo je pripravil? Ne, mislim pripravil. Pripravo ni noben, Italijani so pripravili, jaz sem samo kupil, kaj. Dobro. Gremo na Maribor. Olimpija, 4 goli. Je ti povej, kaj. Naprej. 4 goli, prvi je padel že v četrti minuti, še predtem je bila dosvojena 11 metrovka. Jakupovič je izkoristil to najstrožjo kazen v četrti minuti. Potem pa 2 zadetka junaka tekme Jana Repasa v 6. in 22. Torej še pred polovico prvega polčasa je Maribor vodil skar 3-0. Olimpija je dosegla častni zadetek, bom rekel, v 3. minuti sodniškega dodatka, ko je Nukić izkoristil 11 metrov, ko bržčas mu je Rui Pedro prepustil izvedbo najstrožje kazni, ker je ravno na dan tekme praznoval 33. rojstni dan. 3-1, torej na koncu za Maribor. Preden uskočimo v debato, bomo slišali, kaj so povedali tisti, ki so bili na in ob igrišču. Ja, nekaj nevsakdanjega. No. Res z levo nogo spok takih izvedkov nisem dosegel velik. Tako da mogoče tudi to se treba, da se tako to odisto odprene. Tako da ne, vesel sem predvsem zaradi ekipe. No. Ker smo, mislim, da smo si zaslužili spok v zadnjih tekmah, ko smo odigrali tekme. In se mi zdi to neka nagrada za celoten trud. Ja, videli smo, da lahko, ne. Spok, da lahko v prvih 10 minutah dejansko rešiš tekma, če si z glavo pri stvari in pač izkoristiš svoje priložnosti. Ja, definitivno. To je ena najboljša moja tekma sploh v Mariboru, sploh, ko sem je kronil v zadetki. Včasih dober igraš, pa pač zadetka ne dosežeš, ampak ja, zdaj pa dosegel sem 2 prekrasna zadetka, zdaj pa gremo dalje. Tukaj se seveda vemo, da se ne smemo ostaviti, čaka nas še zelo velik dela. Vemo, kje smo na lestvici in to je neka dobra, neka spodbuda za naprej. Ja, zadovoljen je bil normalno z rezultatom, tako smo si dali izziv, tako smo imeli plan za tekmo, smo dobro to izpeljali vse in žal na koncu resno dobili ta nesrečen gol, ampak dobro smo štartali v tekmo in zdaj mislim, da vemo, kaki je recept, da nadaljujemo vse ostale tekme. Mislim, da cela Slovenija ve, da je v Mariboru daleč najboljša atmosfera in ni lepšega, ko igrati pred polnimi tribunami in lahko rečem res vsem, ko so si vzeli čas, ko so prišli, res hvala in da upam, da še pride v čim večjem številu. Ja, bomo videli, no. Zdaj bomo videli, kaj bo rekli doktori za Maksa. Mislim, da smo se dobro ujela, da smo dobro igrala, ampak gremo dalje. Zdaj, če Maks ne bo mogel, imamo dobre igralce, Nemanja isto dober igralec in moramo samo delovati skupaj, tako je kot ena prava ekipa, da imamo ta clean sheet in da zmagamo čim več tekem. Če smo jih z 3 točkami vrnili, še vseeno vemo vsi, da je Celje tisto, ki ga vsi lovimo in oni so še zmeri daleč za Celjem. Zdaj, če govorimo za prvaka, za Evropo, pa ja, so tukaj blizu in to bo vedno zanimivo do konca prvenstva. Nekako se zdi, da se zadnje leta res 3-4 ekipe potem zborijo za ta prva 3 mesta, ki vodijo Evropo, ampak to še daleč. Danes predvsem pač boli ta poraz na derbiju. Ne. Ni enako izgubiti točke proti komu drugemu, kot pa proti največjemu rivalu. In ja, tudi tako na igrišču, no, se mi je zdelo, da smo si kar neki priložnosti priigrali, no, statistiko, ko pogledam na koncu, ampak na koncu potekni spoh na derbih, tudi da ne vpraša, kako si igral, kako si zabil gole, koliko šans je imel nasprotnik, enostavno rezultat je tisti, ki je glavni. Ne. Ne, zgodi se pač situacija na tekmi, en igralec slabo oceni in napade žogo, pusti svojega igralca in potem, ko odigra, pa ga najde samega. Če pa oni se 15-20 metrov zadane vrašli, pa tudi 10-krat bi se mogoče 3-krat zgodilo in danes so pač vse šle noter. Ne, in, ja, ni bilo enostavno, ko se vse 3 zaredom tako hitro zgodile in si misliš, kako bo še dolga tekma, ampak nismo se predali, no, vseeno smo se borili do konca. Tako kot sem rekel,
smo imeli tudi mi lepe priložnosti in enostavno nam ni šlo noterno, da bi hitreje zadeli za zmanjšanje prednosti, pa bi z nas nekako vrnil v igro. Ta gol je prišel absolutno prepozno. Ja, prepozno, zakaj več, pravi Timi Makselšnik. Zlatko, bomo poskušali seveda v tej naši oddaji dati na koncu tudi piko temu derbiju, ampak vaš komentar na dogajanje na tem derbiju? Pa, popolnoma zaslužena zmaga. Maribor je res odigral eno vrhunsko tekmo. Mene je navdušilo sploh to, da po 3-0 Olimpija je imela sicer nekaj svojih vložkov, kajti Olimpija je tudi ima kvaliteto, je kvalitetna ekipa, vendar Maribor je držal koncentracijo, lahko bi dobil kakšnega več, lahko bi pa bi tudi zadel. Tako da, ja, ekipa trenutno ve, kaj mora početi na igrišču. Je skoncentrirana, enostavno z vrhovcem je dobila neko ravnovesje in tako sem že rekel, sporočilo, trenutno, vsaj strokovno sporočilo je jasno, da Maribor se vrača, zdaj poteze, ki so naslednje, so precej težke, vendar kada ti imaš takšno sporočilo, je vzdušje verjetno tudi dobro v klubu, enostavno je to vse lažje sprejemati. Zlatko, pričakujete zdaj vzpon Maribora, po domače povedano, se bo vijoličastim zdaj odprlo, predvsem tudi zaradi načina, na kakršnega so dobili to tekmo. Praktično so jo rešili že v prvi četrtini dvoboja, zares so pridobili zagotovo na samozavesti. Kaj lahko zdaj pričakujemo od Maribora? Tako kot sem rekel, Maribor dobiva nazaj taktično disciplino, ravnovesje z Blažem je dobil, enostavno več niso, skozi tekmo več niso, že ne gubijo pozicije, kot so prej gubili, enostavno se ve, kaj kdo dela in enostavno potem je vse lažje. Potem je vse lažje in drugemu pomagajo. Tisto, kar je Soldani delal v drugem polčasu, je res fantastično, enostavno. To je tisti voljni moment, ko se vrne v šprintu 30-40 metrov, vzame žogo, pomaga ekipi. Enostavno, to se en del hočeš ali nočeš, v Mariboru pač moraš. In to je tisto, kar mene zelo veseli. So nekateri deli, kot je recimo predložek nasprotnika, več ni v 16 metrov ena na ena, ampak je praktično nemogoče prebiti obrambo. To so tiste male stvari, ki so Maribor vedno delali velikega in tudi vse ekipe. Enostavno nasprotniku ne damo nič, imamo pa dovolj kvalitete, da zaključimo akcije in zmagovalna mentaliteta, pragmatičnost, taktična disciplina, taktična kultura in ne glede na pomankanje kvalitete, ki definitivno Maribor ima, tukaj v tem delu lahko marsikaj nadoknadiš in to je edina pot. Zlatko, a Ljudski vrt spet postaja trdnjava, ker moram priznati, malce me je danes ob analizi presenetil podatek, da je Maribor med vsemi klubi v tej sezoni osvojil največ točk doma. Ja, bom rekel, Ljudski vrt je vedno bil trdnjava. V nekem trenutku se včasih zna obrniti tudi proti sami ekipi, ampak tokrat ni slučaj. Ampak ne glede na to, ti mora zmagovati tudi zunaj. Maribor se je enostavno stabiliziral, strokovno vodstvo pozna pot. Enostavno upam, da bo strokovno vodstvo spremljala tudi vodstvo kluba. V decembru je Ante rekel, da iz večkrat izjavil, da do decembra bo pustil, naredil selekcijo in seveda tisti zbor naslednjih igralcev bo zelo pomembno. Ampak pomembno je pa tudi, da do takrat da jasno sporočilo, kaj želi in seveda, kada bo to jasno sporočilo, bojo novi, ko bojo prišli, morali sprejeti in bo to vse lažje. Mustafa Nukić je, kot smo rekli, v 93. minuti postavil končni izid 3-1. Malo je manjkalo, da bi bilo 3-0. Zakaj govorim o tem? Ker ste našemu kolegu Maticu Burazorju pred tekmo dejali, 3-0 bo za Maribor. Kje je temeljil ta vaš optimizem, gledano z vijoličastega tabora? Pred tekmo. Dobro, prvo zato, ker kot navijač igraš derbi, kako bo šel, če ne samozavestno. Kot drugo pa meni Olimpija že celo sezono tako zgleda. Se pravi, Maribor ima to kvaliteto, drugi jo nimajo. Pri rezultatu nič proti nič, ima nasprotnih dve ali pa tri velike priložnosti. Se to ne zgodi,
potem nastopi sistem, ker ne izključi igralca, ker so 11 metrov, ki in Olimpija to obrne, ker kvalitetijo, ki jo definitivno ima. Vendar v Mariboru se to ni zgodilo, Maribor je to vse zaključil in je potem seveda otežil Olimpiji in se ni nastavno ni več mogla vrniti, niti jo niso mogli več vrniti. Nec, Mitja, Nec, gremo k vam. Neko novo poglavje je v bistvu odprl Zlatko Zahović, malce opozoril tudi na to, da Olimpija resnično tudi na teh tekmah, ko ni prejemala zadetkov, je dopuščala nasprotniku kar precej prostora in zdaj je nekdo to izkoristil. Ja, jaz pravim tako, kad te gre, ne. In tako je tudi glede tega mislim, da je to Zlatko mislil, ne, normalno Olimpija je dovolila veliko prostora, pa doletela na mino že na Ferskih, a ne, pa zdaj proti Mariboru. Pač vrnil se jim je verjetno za vse tiste priložnosti, ki so jih dovolili nasprotniku v preteklosti, so jih zdaj Mariborčani kaznovali. Moramo tudi vedeti, da niso to bile zdaj neke izrazite priložnosti, vemo, da sta to bila dva fenomenalna zadetka. Ampak mislim, da po tisti prvi tekmi, ko je Ante nastopil kot trener, ko so mislim, da 5-1 ali kako že 4-1 doma zmagala, ne? Mislim, da je to bila ta druga tekma, kjer so res pokazali res zelo dober obraz. No? In ne bi se strinil, da je bila Olimpija, tako kot nekateri govorijo, mogoče, da bi lahko obrnila. Lahko bi mogoče zadela ti zadetek, ki bi mogoče tekmo peljal v neko drugo smer, ampak moramo vedeti, da tudi Maribor imel ogromno situacij, tako da tudi, če bi bilo na konc 5-0, glede na priložnosti, bi bilo čisto normalno. No. Mitja, kje je bila zvezna vrsta Olimpije v prvih 25 minutah? Ja, mislim, da že z reprezentanco. Ne? So se že šparili za evropsko pa ni strani. Ma ne, Maribor je huronsko štarto in ko tako dobro štartoš, ko te še ponese publika in pol, ne moreš ustaviti tega naleta. In to se je videlo. Sudan je delal tašen pritisk, da je rekel direktor že od začetka in Repas je dosti krat prišel situacijo, ja. Že čez sezono je dosti krat prišel te situacije, ampak zdaj to tekmo šlo noter. Ne? In takrat trener Zerko će hotu neko šok terapijo narediti, ampak to je prepozno. Šok terapijo naredi že pre tekmo. Ne? To v 25 minuti je bilo že automatsko prepozno. Ne? In pol je dal nek signal igralcem, ampak ni bilo nekaj. Čeprav je res Maribor dovolil še kar priložnosti Olimpiji, bom rekel. Ampak to je normalno, kaj ti 3-0 se automatsko fantje malo sprostijo, so zadovoljni, že razmišljajo naprej, kako bo mogoče privrčevali kakšno moč za sredo. Ampak je bilo lepo gledati Maribor včeraj, res. Dajmo še besedo dve o junaku te tekme, Janu Repasu. Tule smo videli njegovo veselje pri enem od teh dveh njegovih golov. Zanimivo, da je dosegel z levo nogo, ki naj bi bila njegova šipkejša. Izjemno natančni poizkusi so bili to ne toliko močni kot natančni. Ko sem se malce poigral oziroma pogledal enajsterico, ko sta vidva začela tisto tekmo z Litvo, je bil z vama na zelenici tudi Jan Repas, ne vem, če se spomnita ali ne, ampak minilo je že več kot 6 let, odkar fanta ni v reprezentanci. A zdaj kaže, da je kader morda celo vrniti se v izbrano vrsto, menita, da je bil to preblisk ali vendar le njegova vloga, ki je zdaj malce drugačna, lahko dvigne še dodatno raven njegove igre in morda tudi popravi status. Mislim, da je Jan Repas najbolj konstanten igralec Maribora v zadnjih letih. Zdaj mi govorimo o njemu, ker je dal to tekmo 2 gola, ampak njegove predstave že lansko sezono, ko pod hodu Makambuja je igral malo bolj povlečeno nazaj in mislim, da je bil nosilec igre. Zdaj mi to vidimo, ko je nekdo da gol, avtomatsko vsi govorijo o njemu, ampak če malo podrobno je gledaš, je najbolj konstanten igralec v zadnjih 2 letih in vse skozi je tu nekje blizu, ampak mogoče mu manjka malo te fizične moči, ampak on nadoknadi s to neko, bi rekli na jugu, neko vižljast je tašen in meni je on fantastičen igralec. Ampak mislim, da v trenutni reprezentanci so verjetno pozicije že predvsem na njegovem mestu
igra, reprezentanca igra drugačen sistem. Vidimo, da on v tem 4-3-3 igra neko smico, bi rekli danes trenerji, in težko, da bo prišel blizu, ampak še vedno mislim pa, da bo lahko šel tujino in da bo izbral boljšo odločitev, kot je izbral pred leti z Domžal, ko šel za njega zelo težko ligo. Zlatko, zdaj, kje mogoče vidite, da je Olimpija izgubila tole tekmo? Seveda ne govorim tu iz vidika provokacije do štajerskega dela in do vas osebno, ampak vseeno, ne, prijeli so, izgubili žogo na svoji polovici, takoj akcija Maribora za 11 metrov, ko nekaj minut kasneje izgubljena žoga, dve podaji, gol Repasa in čez nekaj minut dovoliš sila podobno akcijo, ker zvezdne linije ni nikjer, ker so vsi iz pozicij, obramba pa ne gre v blok. Dobro, jaz mislim, da vseeno moramo malo precej nazaj pogledati, tekma je samo od vsega tistega, kar je se v tej sezoni dogajalo, sploh z odhodom Alberta Riere. Ne? Kajti Albert Riere je imel neverjeten feedback, igralci so ga neverjetno spremljali. Njegov odhod je sigurno, sem prepričan, zelo, zelo slabo vplival. Ne glede, da je to potem portugalski strateg naredil vrhunski rezultat, prišel je zgodovinsko v skupinski del, zasluženo tiste dve tekmi z Ludogorcem sta bila res vrhunec. Potem pa je zgodba nekako padla. Ne? Na škoda. Mislim, da z Albertom Riero ne bi ta zgodba kar tako padla, kajti imel je veliko podporo igralcev, vodstva po moje tudi, no? Medijev, gledalcev, vsi smo bili nekako navdušeni, da ima lahko en trener takšen vpliv na eno ekipo. Ne glede na način igre, so okusi, ampak rezultati so bili, ki se ne diskutirajo. Ne? Rezultati so bili. In tisto nisem ravno razumel njegov odhod, kajti mislim, da z njegovim ostankom bi Olimpija kar dominirala kar nekaj let. In seveda, kadar ti menjaš, imaš tri trenerje praktično v kratkem času, dokler spremljajo vsa ta sporočila, način igre, igralci včasih so v konfuziji. Normalno je pa res tudi, da Olimpija igra, prvič igra Evropo, se pravi četrtek, nedelja, in to ni enostavno za igralce, ki niso navajeni. To je treba vzeti za kup. Enostavno ta preskok tekem, pomembnosti tekem, tista želja, da nekako prideš v neki evropski, v evropsko pomembnost, nogometno sigurno daješ na teh tekmah dosti več kot normalno in potem seveda ta preskok na, na slovensko sceno je vse predvsem enostavno. In mislim, da celotna sezona je nekako Olimpiji zelo, zelo problematična sezona, ne glede na zgodovinski uspeh, mislim, da se to bolj v stroki in z tistim delom na začetku, ko se nekako niso našli z Riero, je za mene res vrhunski trener, to, kar je on naredil v slovenskem prostoru, res nekaj vrhunskega, že dolgo ni bilo trenerja za takšnim feedbackom, kot je on. In potem seveda igralci vsa ta potovanja nekje se morajo poznati, vendar tu ne želimo zmanjšati vlogo in igro Inka Maribora, ki je bila res vrhunska. Zlatko, ko je Zoran Zeljković opravil tisti dve menjavi v 26. minuti, poslal v igro Dofa, imel potem praktično dva zadnja zvezdna nogometaša. Je potem Olimpija našla neko ravnotežje tudi zaradi tega, ker je Maribor malce morda stopil s plina, ali je dejansko to bilo potrebno tudi v sami postavitvi Olimpije, da se določene zadeve tule spremenijo, pri čemer je Agba potem zapustil igrišče v polčasu in prišel Posavec? No, moram reči, da mene je presenetilo, da Dofo ni igral od začetka. Zdaj ne poznamo razloge. Mi tukaj debatiramo, ne poznamo razloge, zakaj ni igral, vendar meni je Dofa tisti igralec, ki ravnovesje drži, ravnovesje med obrambo in napadom, je vodja, ima celo igrišče pred sabo, tekalni del je zelo pomemben. In to je vseeno derbi, kjer ti zelo težko igraš brez takšnega igralca oziroma tistega igralca, ki ti je nekako osnova za vse dobre stvari. Zakaj je bilo to, ne vem, ampak ja, trener je to videl, ampak prepozno. Normalno je potem, da Maribor je zelo težko. Le težko ti nadaljuješ v takem ritmu 90 minut, vendar Maribor je pametno, potem pragmatično, enostavno se postavil v blok in pustil Olimpiji nekako nekoliko več žogov in seveda naproti napade, ki je imel zelo dobre priložnosti, kasneje tudi čakal in dočakal in prepeljal tekmo v koncu vrhunsko, enostavno, tako kot se derbi igrajo, tako kot se igrajo velike tekme, Maribor me enostavno nadušil.
Mislim, da je šlo tudi za to, da je Dofo igral evropske tekme, ne Agba pa v zadnjem času te državno prvenstvo, ker ni registrirano za, oziroma prijavljeno za evropske tekme. Ampak poglejmo in poslušamo, kaj pravi Zoran, kaj je povedal Zoran Zeljković po samem obračunu v Mariboru. Ni nas šokiral, ni nas rabo šokirati, ker smo sami sebe zmagali. Dobro smo videli, kako bojo šli na štart, tako kot večina ekip, tako da tlele smo delali ogromno napak in po mojem mišljenju zaradi teh prvih 15 minutah tudi bili kaznovani, da nismo zmagali. Zaslužena zmaga Maribor, ampak nisem videl, da so bili v nobenem elementu boljši od nas. Se pravi, to me sigurno veseli, nismo se predali, igrali do konca, iskali ta gol, ampak nažalost je bilo to danes premalo. Moramo se nekaj iz te situacije naučiti. Vedno poudarjam, da je zelo pomembno, kako greš v tekmo, kako končaš, ampak včasih je zastojno govoriti, moraš nekaj doživeti, da se nekaj naučiš in jaz srčno upam, da mi bomo. Ma vse pomalo pliva, ampak največ pa mi. Se pravi, nismo Olimpija, moramo se znati prilagajati in danes se nismo. Ja, tako Zoran Zeljković. Mitja, mogoče še kakšne besede ali več o Olimpiji, ko smo videli te dve menjavi, pa še eno menjavo potem na polčasu. Tudi Zeljković je govoril o teh zadevah, vseh mi smo malce razpredeli o zadnjem zveznem nogometašu. Meni je enigma Ivan Posavec, ne vem. Treba vprašati trenerje, ki ga trenira, verjetno, kot je rekel tudi Zlatko. Mi nismo tam, ne vidimo, fant igra non-stop, zgleda neki ima, ampak meni ni. Se vmes ni igral, zdaj ga Zoran Zeljković spet. Jama pri Enriquezu je igral non-stop, lani pri Reri ne toliko in zdaj spet je začel igrati. Ne daje mi nekega, ne vem, kaj bi se primo na njemu, da ima neko kvaliteto, ampak verjetno trenerji, če ga dajo igrati, neki vidijo. So vsak dan z njimi neki vidijo in po drugi strani je tu fenomen Lasickas. Lani je igral pred njim Krefel na desnem boku, letos igra on pred Kreflom na levem boku. To mi dovolj že pove, ne? Še Anteja Šimundža bomo slišali po obračunu. Mi se vedno želimo silovito v tekmo. Pomeni, danes smo bili na nivoju, kjer je bil zelo visok. Pomeni, ne bi rekel, da smo odločili tekmo v prvi 20-25 minutah, dejstvo je, ker še ni konec tekme, hitro se lahko zgodijo preobrati, ampak pomembno je, da smo tekmo odigrali z glavo, da smo bili na nivoju, katerega nasprotnik ni mogel parirati in potem normalno tudi Olimpija ima kvaliteto prijeti neke zadeve, ampak najpomembno je bilo in strategija naše tekme je, da se tekma igra z glavo, ne za čustvi. No, vsaka zmaga ti daje samo zavest, vsak poraz ti to zbija. Tako je tudi pri nas nič drugega, ampak kar sem dejal že prej, da fant je dobro delal na treningih in da slejko prej bo mogla priti enkrat zadeva na površje. Hvala Bogu, da je danes prvi 25 minut je bilo to na tem nivoju, katerega si želimo. Po drugi strani pa me veseli, da smo pri nas Olimpija začela predvsem v drugem času dominirati. Smo si mi ostvarili eno ali dve dobri priložnosti, nismo nažalost zadeli in potem smo nekako bili preveč ovlečeni in ko pogledam vse skupaj, zaslužena zmaga, ampak zaključek tekme mi ni bil všeč. Dejstvo je, da je to največ slovenski derbi. Zdaj boljši, ne boljši je ena stvar, oziroma stvar vsakega posameznika. Ampak pomembno je tukaj, da smo mi tekmo želeli zmagati in tudi igrali smo, da smo tekmo zmagali. Nismo šli na to, da smo v zadevi, oziroma se opravičujem, da smo v tekmi samo v situaciji, kjer hočemo izkoristiti napake nasprotnika, ampak smo dominirali in to, kar je bilo prvi pol ure ali prečem 25 minut, si želim, da bi lahko trajali v prihodnosti v čim daljšem obdobju. Zlatko, Olimpija ima 33 točk, 5 manj od Celjanov, ki imajo seveda še tistih 60 minut tekme s Koprčani za odigrati in pa 6 več ima Olimpija od Maribora. Definitivno imajo zmaji zelo zahteva razpored tudi zdaj, še evropsko tekmo ne nazadnje, zdaj med tednom bodo igrali z Bravom, verjetno spet ena zahtevna tekma za Olimpijo na gostovanju. Kako jih vidite naprej na teh tednih zdaj naprej do same zime? Pa to je treba preživeti. Ekipa, ki igra v Evropi, tako smo že rekli, igra vsake tri dni, je treba preživeti in priti do
do v december nekako v najboljši možni poziciji, da potem napadeš tisto, kar se vse tiste cilje, ki jih imaš. To je vse preko lahko. Enostavno ta preskok je res nekaj posebnega. Olimpija je to prvič doživlja, tako da verjamem, da tudi klubu in fantom ni enostavno. Ja, zdaj kako in kaj bo sedaj strokovno vodstvo je za to zadolženo. Mislim, da Olimpija ima dovolj velik kader, vendar se mi zdi trenutno, da manjka nekaj energije, kar pa tudi ni nenormalno glede na to, da Olimpija je začela kvalifikacije, naši klubi začnejo kvalifikacije zelo, zelo hitro in mislim, da če se ne motim, bi znala to biti že kakšna 30 in neka tekma v Olimpije v tej sezoni, kar je ogromno. Zlatko, če se še malce vrnemo na, bom rekel, vaš Maribor, ne? Pa ne mislim zdaj na tisto prejšnje obdobje, pač pa na splošno, Maribor zagotovo nekako še najbolj podrobno spremljate. Amir Karić, ko je bil gost tu v našem studiu, je bil kar precej kritičen do izbire igralskega kadra. Kaj vi mislite, oziroma kje vidite Maribor recimo v prihodnji sezoni, tudi v luči tega, ker mnogim pogodbe iztekajo? Bo Maribor precej spremenjen, sploh ker poznate seveda tudi Anteja Šimundžo in njegove trenerske zahteve? Pa mislim, jaz upam, da bo. Upam, da bo, kajti Maribor zdaj pot pozna. Stroka pozna pot in december bo zelo pomemben. Zelo pomemben. Tukaj mislim, da bo trenerjeva vloga odigrana in pomembno je, če bo odigrana vloga vodstva kluba. Kajti Maribor trenutno ima 12-13 igralcev, ki lahko spremljajo zahteve trenerja. Seveda to je premalo v eni sezoni in seveda tudi v samih 11 je par igralcev, ki enostavno ne spadajo, vsaj po mojem mnenju, v ta sistem, kajti ta sistem je zelo, zelo zahteven, je pa zmagovalen. Tako da, če bo to šlo v enem prestopnem roku, dveh, treh, enostavno pomembno je, da je pot prava, da se Maribor lahko vrne na po ta stare slave. Seveda stroka je tista, ki odloča. Stroka mislim, da je odlična. Maribor enostavno je z prihodom Anteja Šimundže dobil eno drugo dimenzijo, kar je takoj videti na igrišču. Enostavno, če bo klub spremljal Anteja kot trenerja in njegove zahteve, bo to dobra zgodba. Pa imate občutek, da ga bo, zdaj tule vidimo v ozadju, vi ste seveda z Antem sodelovali, se tudi uvrščali v Ligo prvakov. Kaj pričakujete v povezavi s tem? Tako kot sem rekel, on bo naredil, vse tako sem jaz razumel, glede na tisto, kaj sem prečital in njegove izjave, da bo do decembra videl, kdo lahko spremlja vse zahteve, ki so v vrhunskem nogometu oziroma ki so v Mariboru. Ker morate vedeti, da v Maribor ni bilo kateri klub. To je daleč največja športna inštitucija v Sloveniji z enormnimi uspehi in ta letvica je zelo visoko in spremlja vse zahteve, ki imajo pred sabo igralci Maribora vse preko lahko. Stroka je trenutno, da ta stroka je prava stroka, ve za kaj gre, pozna pot in seveda jasno je, da se odpira pod vprašanje kaj in kako naprej in je vodstvo kluba tisto, ki mora odreagira, da bi stroki dalo tisto, kar zahteva. Slišali bomo še eno izjavo. Naj izjava in potem gremo v zaključek samega derbija. 3-6-5, naj izjava tedna. Danes tudi posebna podpora na tribuni. Preden sem prišel na tekmo, sem srečal nekdanjega športnega direktora Zlatka Zahoviča, ki mi je napovedal zmago s 3-0. Blizu je bil, ne? Tudi jaz sem zelo jezen zaradi zadnjega gola in seveda vemo, kaj Zlatko za Zlatko pomeni v Mariboru, kaj je opustil in za njegove strani je vedno dobra podpora. Zlatko, je tule kaj dodati? Ne, se strinjam, a tisti zadnji gol ne bi potreben. Samo to. Dobro. Nejc, ko sem malce kopal po številu tvojih zadetkov v prvi slovenski nogometni ligi,
Saj ne, da jih je bilo ne vem kako veliko, to ni bilo tvoje osnovno delo, ampak sem pa ugotovil, ja, da si pa prvega dosegel na ljubljansko-mariborskem obračunu. Ja, tako je. V Ljudskem vrtu. V Mariboru za 4-1 v 92. minuti. Bral sem komentar, nisem videl gol, bral sem komentar danes. A je šlo za predložek ali neposreden strel proti vratom? Za predložek normalno, ampak mi je šla čez nogo, se je pa je prišel takoj, ko sem ga dal, takrat je še Filekovič igral, pa je prišel do mene, takrat se je meni to zdel. Veš kako, on je bil takrat že izkušen, je prišel do mene in rekel, bravo mali, bravo mali. Ampak ja, čez nogo mi je šla, ampak ja, za 4-1 je bilo. Ja. In zdaj sem se nehal te spomnil na en izjemno pomemben zadetek Maribora, ki ga je dosegel Mitja Viler, je šla tudi čez nogo. Tudi. Edino Federico Di Marco, ko je dal zdaj gol za Inter z polovice, je rekel, da je ciljev, a se je videlo, da je šlo preko noge. A kaj ćeš, pošteno povemo, unito ja, to, ja. Spade frajer, ki je rekel, da je streljel z polovice na gol. Ja. Maribor bo igral v Kopru, Olimpija pa z Bravom v Ljubljani. Ja, dve zahtevni tekmi sploh po derbiju za ene in za druge. Gremo mi še tudi na naše priljubljene rubrike. Najprej si pogledamo, kateri gol je bil izbran za najboljšega, katerega ste izglasovali vi. Zdaj morda nekaj več prostora v napadalni tretjini za gostujočo ekipo, ki je prišla tudi do gola. 59. minuta, 3-1. Zadetek za gostujočo ekipo. Panič. Prebral je njegovo namero Mateo Karamatić, vendar gostje so vseeno prišli znova do druge priložnosti. Je zmagovalec, ja, tudi preko pokala se lahko zmaga v naši rubriki. Zdaj pa predlogi za zadnje odigrane tekme. Kaj smo izbrali? Glasujete na www.sportklub.si. Se znašel v težavah, Bobarič mu je žogo ukradel in tule je Mario Krstovski. Mario Krstovski v igri 1-1, Krstovski, kakšen gol! 2-0 vodijo Domžalčani, Mario Krstovski je podvojil prednost. Fantastična poteza igralca iz Severne Makedonije. Zeta, ja. Zapravi žogo Krefal, tu je Repas, Repas do strela, 2-0, 2-0, 6. minuta. Spet je tu Repas, ki je že zadel danes v 6. minuti, takrat lepa akcija, še enkrat Repas! Kakšen gol! Repasa 3-0 je na derbiju, ki ga zaenkrat dobiva le Maribor. Benčar s predložkom, priložnosti 2-0. Luka Kerim! 2-0, strelec je Luka Kerim. Naj goli, zdaj je pa še izbrana, izglasovana naj obramba. Gavčić zdaj s predložkom, priložnost ima! Še ena super obramba Rozmana! Celjski vratar kot zmagovalec, tule so novi predlogi. Prosti strel pa torej za Minarja, izvedel ga bo Sandi Muhanović. Sandi Muhanović, dobra podaja, daleč najlepša priložnost na tekmi za Radomlje, izkazal pa se Gašper Tratnik.
Zemlji glavca! Šabanađaj, Ali Orbanić i pravi Orbanić! Pravi Orbanić, Šabanađaj je to je zaplavio je mest Mitrovko. Kaučić, priložno sa Kurlico, krasna obramba Mihelaka. Ristrić, tu je priložnost, onda brani Ašbejuk, pa še en poskus Ristrića, ostaja pri vodstvu Maribora. Mislim, že skoraj da našu udarno postao Ante Šimuđa, priložnost i ni zadetka, ni zadev Sudani, kakšna priložnost za Maribor. Super predlogi, kar se tudi vratarjev tiče. Mi gremo na kratke oglase in se potem vrnemo. Sodniški pogled z Damirjem Skomino, pa tema tedna Jaka Kozmelj, Kozmeljev pogled. Skratka, še kar nekaj zanimivega. Verjamem, da bo tudi Zlatko Zahović še z nami na drugi strani linije. Gosta v studiju si boste malce postregla, pa ne to. Oglasi. Ja, dobrodošli nazaj v oddaji pod prečkom. Zdaj nas čaka še nekaj situacij sodniških odločitev. Sodniški pogled z Damirjem Skominom. Ja, imamo nekaj situacij iz državnega prvenstva, potem pa se bomo malce pogovorili še o tem, kar se je dogajalo v Champions Ligi, pa ne zato, da bi zdaj tam na kakršenkoli način vplivali, ampak predvsem zato, da bi mogoče primerjali določene zadeve. Ampak zdaj najprej gremo v Celje, Celje Koper, 17. minuta. A ja, Damir, kaj pa dobro večer? Damir, dobro večer. Pozdravljam si bo, Damir, ti Damir. A si misliš, da bi sami tu, da bi se sami malo pomenili. Damir, dobro večer. Dobro večer. Miha, tudi to se mora kdaj zgoditi. Ko hitiš,
ko želiš oddajo spraviti si bolj pod streho, ko hitiš, si bolj počasen. V uvodni dve uri, ampak ne bo ti uspelo. 17. minuta na tekmi Celje Koper. Prekršek igralca Kopra, Groznice. Ali je to, Damir, zakaj več kot rumeni karton? Zdaj bomo videli vse skupaj. Zec je pristal na tleh. Hopala. Ja. Zgleda morda grdo, sploh počas na posnetku. Kje so tule normativi in merila? Ja, prosim, da se še enkrat bomo počakali sam štart v živo. Ja, zadeva bo šla spet znova, tule. Zdaj, tu je verjetno Damir še teže, ko je sneg, ne? Videti vse skupaj. Hopala. Ja, torej, ko gledamo ta prvi posnetek, mi zadeva deluje bolj za rdeč. Pri tem drugem posnetku pa se vidi, da je sam ta kontakt ni toliko direkten in tukaj najdem nekako upor, da je to nekako zadnja stopnja rumenega kartona. VAR mora imeti jasen dokaz in mora biti 100% prepričan, da bi poklical, da je to rdeč karton, tako da iz igrišča, ko vidimo torej ta tukaj, je ta zadeva, seveda, ko jo gledamo v slow motionu, izgleda precej več. V živo, kar gre tudi v prilogo, da Zec v 5 sekundah ostane in oteče v kazenski prostor, ker čaka na predložek, tako da če bi tukaj sodnik dal rdeč karton, nič narobe in VAR se nikakor ne more, ker imamo tudi neki element za rdeči karton. Ampak tukaj, dejansko, kjer je malo posnetek manj upočasnjen, se vidi, da pač pride do ne tako močnega štarta na stojno nogo, tako da tukaj sem mnenja, da je rumeni karton dovolj. Elastične tetive in kosti Davida Zeca so ga rešile tole verjetno. Ja. Pred grobim štartom Jacka Griliša v slovenski ligi, ne? Griliš, tudi moj starejši sin mi je tako je rekel, da Jack Griliš zdaj igra za Koper. Tako je, mladi so, gleda Instagram aktualen, samo po izgledu Jack Griliš, ne? Ampak verjetno še kakšna punca več v Kopru na tekmah, ne? Ja, tega pa je dosti, ne? Pri vseh teh ljudeh najdeš tudi kakšna punca. Zlatko, če boste imeli kaj dodati tudi pri naslednjih situacijah, se seveda kar mirno vključite, glede na to, da niste tule z nami v studio, pa vas ne vidimo ves čas zmenjeno. Ja, se tako sem že rekel, kadar je Damir, tam sem miren, kajti z Damirem se lahko stegneš ali pa ne, ampak mu vsi zaupam. Ja, tudi to je, del te igre. Damir, ostajamo na obračunu v Celju. Celje Koper 20. minuta. Igra z rokom za 11 metrov, ko igralca Celja Vukliševiča, da ali ne, VAR je reagiral glavni sodnik Matej Juk, je ostal pri svoji prvotni odločitvi. Zdaj igra z roko je bila, zdaj, ali je to sankcija tudi 11 metrovka? Torej, kar me pri tem posnetku moti je, da je ta zoom je bistveno predaleč, ta kot pa nam ne kaže točno, koliko je roka od telesa. Kasneje, ko bomo videli posnetek iz Maribora, tam je zadeva jasna. Dobro, se opravičujem, ker uskačem besedo. Gledamo posnetke, ki gleda tudi glavni sodnik Juk v tem primeru, ravno zaradi tega, da pač ne ocenujemo na podlagi nečesa spet, kar sodnik seveda ne vidi. Seveda in torej tudi v VOR-u so gledali ta posnetek, roka nedvoumno je zadeta, ostaja še vedno dvom, ali ga je more biti prej tudi se dotaknila noge. Verjetno ne, ampak za VAR, ko pokliče, mora imeti jasen in čist dokaz. Gled, to je čista roka, on se je razširil, se je povečal. Tukaj zadeva za tem posnetkom mene prepriča, da je to za intervenco. Če bi tu sodnik piskal kazenski udarec, apsolutno se VAR ne more vključiti in zadeva ne bi bila tako napačna, ampak te posnetki mene prepričajo, da je to zadeva za klicati. In je, moje mnenje je, da je VAR tukaj naredil napako, da se je vključil. Moraš imeti bolj jasen posnetek, da interveniraš. In potem pride do zmede. Sodnik seveda, ko pride na tekmi pred ekran, pričakuje, da bo videl nekaj, kar na tekmi ni videl. Torej, moraš imeti zelo jasno po vseh parametrih, da je roka dovolj oddaljena od telesa, da se je povečal. Tako da tukaj mi ne trdim, da to ni res.
ampak s temi posnetki nisem prepričan in verjetno tudi jaz na igrišču bi rekel, kaj me kličeš za to, ker enostavno dej mi jasen dokaz, da je to narobe. Mm. Toliko. Dobre, si je Matej mislil isto, ja. Glede na to, da je potem se igra nadaljevala z umetavanjem iz avta. Gremo na Bravo Mura. Ali imate vidva še kaj za dodati tule? Nimata. Dobro je. No, tule pa Bravo precej Mura. Boljši posnetki, to je treba priznati. Minuta. Pravzaprav fantastični, ker tule so si pa Damir lahko v VAR sobi resnično močno pomagali s temi posnetki. Ne? Ja, tu kot prvo, če bomo pogledali samo akcijo od začetka, imamo tam četrtega sodnika, ki je v poziciji, ker ni bil na sredinski črti, ampak to tukaj je četrti sodnik, ki zelo jasno vidi to situacijo, ker lahko poda neko svoje mnenje. Seveda, zdaj, ko imamo VAR, je treba biti malo bolj previden, ker VAR, ko nekaj zapiskaš, mora biti 100% narobe, da to povlečeš nazaj. Seveda tukaj ta štart je bistveno, torej štart, ta igra z roko je bistveno drugačna kot od Vukliševića. Vukliševič je normalno, da je v tej neki pozi, pač igralski pozi. To ni igralska. Torej, to je apsolutno kazniva roka in tu sploh ni debate, da se VAR mora vključiti. Pa še enkrat bi prosil, ko se pogleda še enkrat tako. Torej, zdaj je žoga izbita in glavni sodnik je tu zelo neaktiven. Moraš iskati neko pozicijo, da vidiš, ker dejansko cilj sodnika pred samo tekmo mora biti, moj cilj je, da vidim se sam. VAR je samo en pomočnik, ok, pomagaj mi, če res ne morem videti. Ne trdim, je zelo levo, torej on bi mogel biti zdaj z enim strahovitim šprintom levo, pa potem zapustiš, kaj se lahko zgodi v kazenskem prostoru, ampak ta neaktivnost je pač moteča in ok, razumem, da prepustiš četrtemu sodniku, ki ti bo to pokril. In četrtemu sodniku je tukaj malo teže se vključiti. Ampak je pa zelo vidiš, dobro postavljen. Zelo dobro in on zelo jasno ja. Vidi. Malo je tukaj, tudi treba imeti, ok, že ko tukaj stojim, ko tukaj jasno vidim, Bubek zame čista roka. Ampak ok, idemo počakati, VAR, karkoli. To tudi še razumem, ker če ga on tukaj pokliče in je zadeva 70% narobe, te pa VAR več ne bo klical, da popraviš in je potem večja škoda. Torej, potrebno je razumeti, da VAR je samo za 100%. To se ponavljam ko papiga, ampak tista situacija v celju, te potem se vprašaš, kako sta ona dva videla, da je to 100% narobe. Ne? Damir, pridemo še do Champions League. Lahko sem nekaj upravljali. Zakaj sodnik je 5 metrov stran? Pa sej, a misliš, da ni videl od zadi, ali kaj, da je on z roko? Ne, sej se probaj dati na igrišče. Ne? On gleda zdaj, mi gledamo iz te strani. Ja, ne? Kaj bo recimo v tej primeru ti, ki bi bil na igrišču, kaj bi misliš, čim je on žogo udaril, da je žoga tako šla? Vedno ti ostane kanček dvoma, kar ne vidiš. Jaz sem tudi kdaj piskal na blef, ni bilo VAR-a, ni bilo ničesar, niti pomagal pomočnik in si potem po nekih izkušnjah si... Ne? Danes imaš VAR in ne moreš kalkulirati toliko, bom nekaj po feelingu. Ne? On ima varovalko danes. Ne? On, on danes ima padalo, ne? Padaš, ampak imaš to drugo padalo, ki je VAR, ok, glej, tudi če bo 100% narobe, glej, še vedno me bo poklical. Ne? Sama gre zdaj, to recimo k njemu kot napako se šteje na konc tekme ali ne? Ja, zdaj... Vsaka taka napaka, ko te VAR pokliče, je nekakor v osnovi negativna ocena. Zdaj, tukaj mu ne gre očitati, da bi on to mogel videti. Kar je za me moteče, je, da ni tega šprinta, da ne izčrpaš vse možnosti, da bi probal sam videti. Ta neaktivnost te stane veliko krat, ker 90% stvari gledamo v kazenskem prostoru. Na stran je cistih, hajde, morda 10, pa še kakor procent več, kar so štarti. Torej, direktne izključitve. Tle bi pa se vprašal, kaj pa gibanje četrtega, kam gre on lahko vse? Ker zdaj je tukaj v neki atipični situaciji, kaj me je rekel, ja, pridi mi gledat. Ja, tu ga nismo vajeni stati, ja. Pa je dobro. Generalno stati. Je boljše, da pač je malo aktiven, ker tam na centru, ko stojiš, ko lipo v bog in če se oklopi ok, ni nekih ključnih stvari, ki lahko na centru pomagaš. Ampak razen, da je štart pred tabo. Ampak četrti sodnik ja. Na tej poziciji? Ne, ni običajno, ampak v dogovoru pretekmo, glavni sodnik pove, glej, moje pričakovanja, bodi aktiven,
seveda ne pričakujemo tebe, da boš tekel kot pomočnik po liniji gor-dol, ampak sploh, ko so neke akcije, tukaj je bolj običajno, da ko je nek predložek, če bi zdaj bil tukaj prekršek, pa bi bil živi zid, ki je na robu kazenskega ali pa celo v kazenskem, da rečeš, glej, ti mi pokrivaš roko, 100%, no? Da se jaz lahko fokusiram samo na gručo noter, ker zdaj vidimo, noter je najmanj 5 parov igralcev in sodnik mora biti na to fokusiran. Ampak še vedno, ta neaktivnost je, ker enostavno ne narediš vse, kar bi lahko, no? To je edina moja zamera. Viš, ko so sodniki napredu. Se mi zdi, niti na vprašanje, kar na mestu, ker smo vsi nekako vajeni četrtega sodnika zgolj tu nekje na sredini. Ne? Torej, to ni nič narobe, ja. To je super, ne? Ampak zdaj, ko pa imaš VAR, je vprašanje, če je za it riskira, čeprav ta roka dejansko ti, ko je tako jasno vidiš in ko vidiš, ja, kako gre, ker to sploh je povsem nenogometen štart z roko proti žogi, visoko. Torej, tukaj je riziko precej manjši, če bi rekel, zame čista roka, čisti penal, ampak ne reči čista roka, ker ko rečeš roka, ja, kje pa, kazenski penal, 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 penal. Penal, penal, penal. Enkrat je bil v Kučici, ne, četrti sodnik, je bil v Kučici, tam je sedel, da se ne zmoči, samo delal menjave, zdaj, ja, je. Ja, včasih, ne. Zdaj je pomemben, to, hvala Bogu. Čudi tvoje vprašanje, ker na dvoboju Arnold Vermezović me čudi, da ni v Bravo baru bil četrti sodnik. Veliko ni imel, ampak, tam, ne, v Bibrišču. Jaz, če se prav spomnim, Damir, enkrat v Celju, mislim, da si kot četrti sodnik posredoval. Ja, pa ni bilo VAR-a. Ampak sem takrat pač... Ampak takrat še nismo bili vajeni, da četrti sodnik sploh posreduje. To so no, takrat je prišel do ene zelo kočljive situacije na robu kazenskega, ki je bila zelo očitno na robe in po reakciji si videl, da je verjetno zelo na robe, pa se je glavni sodnik posvetoval in sem rekel, gled, predalec sem, ampak moj občutek je, da je res zadeva na robe in je on potem popravil. Zlatko, se boste klopili, ja? Mislim, da je bila tekma Celje-Maribor. Celje-Maribor v Celju, ja. Celje-Maribor in Damir je imel prav. Čeprav je bilo zelo polemično, nam zelo tako neprijetno, ampak je dovolj čestitke po tekmi. No, hvala še enkrat. Ostanemo na tej tekmi. Bravo, Mura. 86. minuta. In še ena. Na rekovajih rečeno igra z roko ali pa morebitna igra z roko igralca Bravo. Brava za 11 metrov, ko Gurlica je bil tisti, ki je žoga zadela in zdaj spet odločitev, ja, ne, dokje gremo s tem izbijanjem v svojo roko, ali je to res samo nerodnost? Nerodnost ali ne, taka roka ni, pač se ne kaznuje, je igral z roko, ampak kakor je on sebe v tej nespretnosti zadel, to ne moreš kaznovati in zelo nekakor ni podobno, ker je v prejšnjem kolu sicer tako z nogo, ampak dajmo reči, da v isto skupino nekaznivih oziroma roki se ne kaznuje, spada to. Ok, Maribor Olimpija, spet roka. Druga minuta, igra z roko igralca Olimpije, Krefla, potem posredovanja VAR-a, dosojena 11 metrov, kar se zdeva čisto, ampak vseeno čisto za debato, kontrolo, ker nekateri pravijo, ta žoga bi šla preko tribune, ni šla proti vratom in tako naprej in tako nazaj. Ja, mislim, da je tudi izjava Motike v polčasu bila v tej smeri, da bi žoga končala na tribuni. Je roka, ampak žoga ne bi... Ali je to pomembno ali ne, ne v tem primeru? Absolutno ne, tako da to je neka interpretacija igralca, ki si jo sam sebi interpretira, pač kakor si jo. Ne glede na to, kam bi, zdaj tudi, če bi ta žoga šla točno proti kornerju ali pa celo v avt, to nema veze. Torej, tukaj pa imamo jasen dokaz in jasen posnetek in to je za intervenco. Torej, ne glede na to, da Krefl tukaj se nekako brani in izgubi svojo koordinacijo in se toliko odpre, ampak to pa je zakaznovat. Zanimivo, to je druga minuta, torej 70 sekund od samega začetka. Še enkrat tudi tukaj razumem sodnika, da on je verjetno to zaznal, ni pa bil toliko siguren, ker tukaj, kot sem rekel, ko zapiskaš, te VAR več ne bo popravil, razen če bi res bil čisto zaprt. Tako.
Če bi ga zadela v... In tukaj dejansko sodnika ne bi kaznoval. Zdaj ne vem, kakaj navodila imajo kontrolori, nisem več zraven, ampak to razumem, da sodnik toliko ne tvega, ker ve, da ima še vedno VAR, ki mu bo predstavil jasen dokaz, če je to res tako, kot si videl. Dejansko pa še enkrat, tvoje vodilo mora biti pri tekmu, da VAR, hvala lepa, ne rabim te, da res se potrudiš vse sam videti. Super bi bilo, če bi on to rekel, glej, videl sem točno tako, kot je. Piskam in se ne obremenjujem in ne razmišljam preveč o VAR-u. Zelo pomembno je, ampak vseeno tehnologija je napredovala, vse skupaj napreduje in se moraš znati prilagoditi. Ne moreš ostati vedno v enem času in biti sam sebi na meni. Zlatko, vaš komentar te situacije prestrogo dosojena 11 metrovka? Jaz raje vidim tisti lažnjak, tisto mi je bolj všeč nogometno. Tista ta nogometna poteza, ko je vrgo ven z dva igralca Olimpije z igre. Tako da penal je pa pač posledica tega. Ja, tule bomo zdaj videli. Sudanija. Ja, Sudani. Hopala, finta. Poteza tekme. Ja, ta poteza in potem 11 metrov, ki je definitivno usmerila potek same tekme. No, zdaj pa gremo v nekaj, kar je tudi bilo zelo zanimivo. In spet Zlatko, smo pri tu se pa lahko res mirno vključite, ker zdaj smo na mednarodni sceni in smo tole uvrstili bolj edukativno, ker nam nekatere odločitve malce, kako bi rekel, medejo um po tistem, kar slišimo, recimo, glede pravil v našem studiu. Zato smo Damirja poprosili izjemoma, če lahko pokomentira tudi te naslednje situacije. Paris Saint-Germain, Newcastle, to je tekma, o kateri se je veliko govorilo zaradi dosojene 11 metrovke po posredovanju VAR-a. Šimon Marčinjak, ki je seveda izjemno priznan sodnik, sodil je tudi zadnji finale Lige prvakov. In Slovenija, Kazahstan. Da je nam. Ja. Točno to. Ja. Ja. Ravno tako, ko varam pa z finale svetovnega prvenstva. Ja. Ali je tule ravnal pravilno, ker po tistem, kar govorimo mi v studiju, če žoga zadane najprej telo in gre potem v roko, ne vem, šlo je tudi za predložek, ni šlo niti za strel proti vratom. Nekateri so videli celo, da se je predtem od dveh delov telesa odbila v roko. Ma Damir že svoj pogled. Iz spoštovanja do vsega, kar je Simon dosegel, bom samo rekel, da ne razumem te odločitve. Ok. Zlatko? Kaj pravite? Mislim, da se popolnoma strinjam. Mene zanima samo, glede na to, da je konfuzija za to roko, kdo sprema ta pravila, kdo uveljavlja v UEFA ta pravila. Meni izpade, bom rekel, tako zelo nenogometno. Ja, ta roka, mislim, da po vsemu, kar smo povedali, tudi je to... Morda... Je ta skupina že dejavna, Damir, ki smo jo... To pa ni vprašanje za me. Aha. Ne vem. In... Upam, da bodo ta navodila zelo jasna. To je tekma, ki odloča ogromno, kdo gre iz skupine. In, pač napake se zgodijo, ampak sploh ne razumem, zakaj ga je VAR tukaj klical. Ne nazadnje pa je sodnik menedžer tekme, ki še vedno tudi, če te nekdo namoči, reče ne. Ja, ja. Ja, ja. Gremo naprej in... Ampak okej. Okay. Nec, Mitja, vidva sta bila v teh situacijah kot bočna velikokrat, da je takole žoga, ba je verjetno zadela. Ja, ampak jaz bi samo vprašal, a je točno določeno, če se najprej odbije žoga od telesa in potem v roko, v nobenem primeru ni penal? Dajmo reči, če bi samo preprečil, da gre v vrata, bi pač okej. Okay, ne, se zaradi tega, ne, ker pač... Tukaj res ni nič preprečil, ne. In pa, da bi bila zdaj, da bi vsa javnost bila zgrožena, glej, roko je imel tam gor, pa ga je, ampak zelo podobno je tudi Cerar sebe pač tako nabil. Tudi igralec Brava je iz te neke nerodnosti. Torej, edina izjema zame, ki bi tukaj bila, da bi s tem žoga bi šla v vrata, pa s tem, ko
te zadane, pa zdaj gre spet ven, ok, igramo za gole, to pač ne more biti. Nekaj mi je res zanimivo, da pač gleda, pač res ima tukaj ima res odlične posnetke in da pol dosod penal, res je... Gremo še na dve zadevi. Galatasaray, Manchester United, 15. minuta, tudi tule igra z roko, tokrat brez 11 metrovke. Damir, tudi tule vas bomo poprašali, španski sodnik. Ja, naj se odvrtijo posnetek. Tale pa sodil tekmo med Dansko in Slovenijo. Po dolgem času bil spet aktiven za tisti obračun reprezentanc. Pa ga opazila v najinem hotelu. Tule, ja. Tule je žoga više od komovca, definitivno. Je to vse, ne? To je to, ja. To je bilo v prenosu iz Čentisek direkt. Iz tega posnetka bi se strinjal, da za me to ni kazenski udarec. Ne vidim, da bi on bil ne vem kako odprt. Zdi se mi, da ga zadane v biceps, ki je dokaj blizu samem telesu in... Edina izjema, ki bi to bila zakaznovati, če tam ne bilo vratarja in gre žoga v vrata. Ker dejansko vidimo... Ja, ampak lahko, da gre v vrata. Ampak imamo vratarje, ki še vedno lahko obrani. Ne? Ja. Ta mi je zelo podobna te od Vukliševiča, samo da njega zadane dol. Ampak nimamo pa tukaj bi mogli imeti main kamero, ki pokaže njega v prsa, da vidimo, kaj ga je zadela, ko smo bili na Maribor Olimpija. Enako tako, če bi imeli situacijo iz celja, ker pokaže spredaj v prsa, da se točno vidi, kaj ga je zadela. Tako da... Ok, še na eno. Astana, Dinamo, 78. minuta, obračun, ki ga je komentiral tudi Dejan. Dosežen zadetek Dinama, pri čemer je žoga zadela, oplazila. Spremenila smer Petkoviča po roki? Petkoviča v roko. Ja, sam sem komentiral to tekmo in resnično sem rekel, moramo vprašati Damirja, ker tole. Smo prav zadnjič govorili o tem, kakršna koli roka pri doseženem zadetku se penalizira. Tu ali sodnik ni videl, res da je zgolj ta zadnji... Ma sodnik sigurno ni videl, ker tudi noben obrambni tega ni se znal. Ne, mislim, v var sobi. Ja. Var sobi. Ja. Zdaj pa var sodnik pa je ravno zato tam, da vse podrobno pogleda. Ti imaš čas, gol je padel, igralci se veselijo, torej imaš najmanj 30 do 60 sekund, da si vzameš čas. Je pa res, da v bistvu samo ta zadnji posnetek razkrije to, ne? Ja, torej, kakor tako napadalca zadane v roko in neposredno potem imamo iz tega gol, absolutno ta gol ne bi smel biti priznan. Čeprav, če se damo na igrišče, dejansko, evo, vprašanje za nogometaše, pač to je pravilo, ampak vsi bi pričakovali, ja. Glej, ni zdaj toliko spremenila smer. Ampak pravilo je takšno, ne? Ja, če ne posledno. Zlatko, kaj vi menite o tem zadetku? Glede na to, da je pravilo... Mislim, da je to regularen zadetek. Vsaj po nekih naših pravilih, nogometnih, oziroma tiste, ki smo bili dejavni na igriščih. Ne? Se zato mislim, da ne vem, če tukaj pri teh pravilih udeležena stroka, stroka sama v pravilih, nekaj stroka najbolje ve nekako, kaj se dogaja z igralcem v tistem času. Ne? Mislim, da je to najbolj pomembno, da bi se nadili en konsens med stroko in sodniki, bi bilo to lažje potem spremljeno, se mi zdi. No? Ja, ampak tukaj po moje niti sodniki ne določajo, ampak bord. Sam pa res ne vem, kdo je v tem bordu, ali so to ljudje, ki so igrali nogomet, v kakih funkcijah so bili, torej to so iz Velike Britanije in vsi iz Velike Britanije, torej Anglija, pa potem Škotska, okay. Pa še... Če pogledamo, recimo, v ogromno situaciji, pogledamo, ko napadalec v kazenskem prostoru proba preigrati igralca, igralec ima roke na hrbtu. In enostavno motorično je totalno limitiran. Jaz se včasih heca napravim, samo še, da si noge zaveže. Ne? Enostavno limitiran si. Ne vem, mislim, da to nima veze z motoriko, z vsem tem, kar pač nogomet oziroma šport ima vse svoja pravila. Ne? In tu se mi zdi, da je nekako ta jaz je velik med stroko in temi pravili.
Ja. Ja, žal so pa sodniki tisti, ki so pa vmes, ki jih moja provajati in sprejemati. Te, ker tudi to nogometno dejansko to noben ne pričakuje, da to ni gol, ampak tako je navodilo in ti nimaš tukaj prostega manevra, da ok, bom pa jaz po svoje. Ok, super. Damir. Hvala lepa, Damir. Prosim. Mi gremo še malo na reprezentanco. Ne? Res je. Zlatko, se vam že mudi ali lahko ostanete z nami še kakih 10 minut? Mudit se mora vam, jaz sem doma. Dobro je, nam se tudi ne. Mi imamo dovoljenja, vsa možna pooblastila za ponedeljkove večere. Jaka Kozmelj je zdaj z nami za pogled. Jaka, pogovarjali se bomo o reprezentančnem koledarju. Tema tedna, Kozmeljo pogled. Dobro večer, Jaka. Dobro večer. Dolgo te nismo videli. Ja, sem si danes pripravil kar na listu papirja, da kaj ne pozabim. Si za vikend je mislil bolj, ampak ok. Gremo, v redu, na listu. A, sobota, ko je Dejana malce nazeblo, ga boli naprej, nazaj. Vaših kolegov ni bilo, ko je bilo potrebno plavati po Rogaški Slatini, se kepati v Celju. Ja, kako že pravijo, pametni se takšnim situacijam izogne. Šala na stran. Absolutno. Bom še dolgo poslušal, da me sobota ni bilo na terenu, ampak dobro, to sem že vajen. Izjemno pestro leto nas čaka, mislim, da se tega vsi zavedamo. Malce smo že slišali tudi, da naša gosta načrtuje ta izlet v Nemčijo, pa verjetno tudi doma marsikdo od vas. Ampak še zdaleč pa ni, seveda, samo Euro 2024, tisto, kar bo nekako naše koledarje in urnike zapolnjevalo, ko govorimo o slovenski reprezentanci. Gremo kar hitro, ja, lepo po vrsti. Že januarja se vse skupaj začne z nenavadno morda akcijo. Namreč 20. januarja bo Slovenija odigrala v San Antoniju prijateljsko tekmo ZDA. Zdaj, glede te akcije, čeprav je relativno blizu, še prav veliko ni znano. Nekako se omenja, da naj bi bila to reprezentanca sestavljena iz članov klubov prve lige Telemach, ki bodo nekako pod drobnogledom selektorja. Glede na to, da recimo Jan Oblak 21. januarja v La Ligi igra proti Granadi, pa Benjamin Šeško ravno 20. z Leipzigom proti Bayerju iz Leverkusna, res malo verjetno, da bodo nekateri največji zvezdniki zraven. Je pa to seveda sijajna priložnost za nekatere druge, da se izkažejo, predvsem za fante iz naše lige. Skratka, že januarja se vse skupaj začne. Tudi februar prinaša pomemben datum, to je 8. Takrat bo namreč žreb Lige narodov. Ja, še pred Eurom bodo nekako izvedeli v slovenski reprezentanci, s kom bomo igrali tudi potem v Ligi narodov. Kasneje se bomo malce še pogovarjali o tem, zakaj je tudi to tekmovanje spet zelo pomembno. Bo pa Slovenija v tretjem kakovostnem bobnu, seveda divizije B, ker je v zadnji Ligi narodov obstala. In morda se spet srečamo z Angleži, kajti Angleži pa so izpadli iz elitnega ranga, tako da 8. februarja žreb v Parizu, tisti, ki bo dal odgovor na to, s kom igramo v naslednji Ligi narodov. Jaka, kdaj kasneje se bomo pogovarjali o tem? Zdaj nam povej, kaj prinaša? Ja, pogovarjali se bomo potem, ko se bomo pogovarjali v jeseni 2024, okay, ker takrat pa bo na sporedu ta Liga narodov, ki pa prinaša, da zdaj že Dejan ti odgovorimo naprej, tudi nekako predkvalifikacije za svetovno prvenstvo. Namreč hitro bo tu, zdaj vsi smo fokusirani na ta Euro in povsem prav je tako razumljivo, ampak hitro bo tu potem 2026, pa vemo, da svetovno prvenstvo ZDA, Mehika, Kanada in ta Liga narodov so že nekako predkvalifikacije, tako kot smo zdaj že vajeni. Namreč 4 najboljše reprezentance iz Lige narodov, ki ne bodo uvrščene ali v dodatne kvalifikacije ali neposredno na prvenstvo iz tistih rednih kvalifikacij, se bodo potem pridružile na te zdaj tudi že znane kvalifikacijske turnirje. Eden takšnih bo tudi marca naslednje leto, ampak Slovenija na njem seveda ne bo zdaj igrala, ker smo že uvrščeni. Bodo pa tam iz naše soseščine, recimo reprezentanca Bosne in Hercegovine. Tako da Liga narodov bo spet dala nekatere reprezentance, ki se bodo morda že, recimo temu, malce bolj mirno pripravljale potem na kvalifikacije, ker imajo ta obvoz nekako že zagotovljen. Marca, hvala. Malce smo se že, prosim, marca smo se že malce dotaknili. Zelo zanimivo bo marca pri nas, to že imamo nekako potrditev. Sicer vidite tu gospoda na sliki, to je Cristiano Ronaldo.
Te potrditve danes smo jo iskali, ampak še nismo dobili. Veliko se namreč v nogometnih krogih omenja, da naj bi se marca odvila pripravljalna tekma s Portugalci, ki je bila načrtovana, verjetno se boste spomnili, za maj 2020, stoletnica Nogometne zveze Slovenije, z res velikim dogodkom, pa je zaradi korone vse skupaj odpadlo. Zdaj je spet oživela ta ideja, ampak veliko se o tem govori, nekako potrditve še nismo pa uspeli izvedeti, da v vsakem primeru marca v Ljubljani gostuje reprezentanca zelo, zelo renomirana, visokega ranga, tako da že marca nov nogometni spektakel in pa še ena gostujoča pripravljalna tekma proti malce manj renomiranemu tekmecu. Spodaj pa vidite tudi tole je slika Wembleya. Namreč za junija pred prvenstvom smo nekako izvedeli, da so na nogometni zvezi Slovenije veliko delali na tem, da bi Slovenija igrala proti Angliji. Tisto zelo pomembno, recimo temu pred zadnjo, ne še čisto zadnjo pripravljalno tekmo pred Evrom. Ampak zdaj smo Angleže seveda izžrebali in te tekme zagotovo ne bo. Bo pa Slovenija tudi junija odigrala eno prijateljsko tekmo z močnim nasprotnikom na tujem. Zadnja generalka pa naj bi bila nekako po naših zadnjih informacijah doma in to proti nasprotniku malce nižjega kakovostnega ranga, malce se šušlja o kakšnih sredozemskih otokih, ampak to so zaenkrat zdaj še takole bolj nogometne debate. Trudili smo se danes, da bi kakšno uradno potrditev že dobili, ampak res intenzivno delajo na Nogometni zvezi Slovenije v teh dneh. Zdaj je potrebno seveda vse organizirati v Nemčiji, pa pripravljalne tekme zorganizirati, tako da takoj, ko seveda tudi te informacije dobimo, jih z vami tako ali drugače delimo. Potem pa, da še nekako zaključimo, da se seveda, dobro, ne zaključimo, ampak da se nekako se otočimo na to, kar nas najbolj zanima. Euro 2024, tri tekme zagarantirane za slovensko reprezentanco. Verjamemo, da se pojavi še kakšno, če bodo seveda naši fanti uspešni. Zdaj tule vidim, da tale zadnja grafika še ni povsem pravilna, pa smo... 25. juni. Ja, 25. Ja. juni. A 30 tisoč Slovencev bo na vsaki tekmi. 30 tisoč Slovencev je v prvem bobnu, v prvi kvoti za slovenske navijače. Se pravi, vsaka tekma 10 tisoč navijačev, to UEFA za zdaj nekako vodi prodajo vstopnic in že se lahko tudi prijavite na Nogometni zvezi Slovenije, pa tudi na naši spletni strani lahko najdete novico o tem, tudi z povezavo, kje se lahko prijavite do 12. decembra. Če bo interesentov za posamezno tekmo več kot 10 tisoč, potem sledi žreb in zelo pomembno je, da ko se prijavite, unesete svoj EMŠO. Namreč potem bo Evropska nogometna zveza vedela, da ste Slovenec in imeli boste malce prednosti pred ostalimi. Bodo pa tudi potem v naslednjih fazah še kakšne možnosti za nakup kart, tako da verjamemo, Dejan, 30 tisoč Slovencev na vsaki tekmi, vsaj na nekaterih mislim, da ni povsem nora ideja, sploh tista tekma v Minhnu, Srbijo. Malce smo se šalili takoj po žrebu, da za to tekmo bi Nemci, Allianz Arena je ogromen stadion, ampak kar nekaj bi jih verjetno napolnili, če bi vsi, ki so zainteresirani za to tekmo, lahko bili na njej. Tako da kar hitro in pogumno v boj, ja res lahko rečemo v boj za tele vstopnice. Sam menim, da bo to največji navijaški dogodek v zgodovini Slovenije. Lahko me kdo popravi, tisti Charleroi in Amsterdam sta bila seveda fantastična, ampak mislim, da bo tole nov menik slovenskega navijaštva, če se kdo od vas spomni. Kolesarstvo, Višarje, Roglič. Je bil zelo lep dogodek, ampak mislim, da to bo nekaj kratnik le tega. Z vsem dolžnim spoštovanjem do vseh, ki so ustvarili fantastično koliso. Ti nas prezivel, Julija. Tur, Evropsko... Julija, zdaj zima je zakon. Evropsko prvenstvo, košarka, olimpijske kvalifikacijski turnir za olimpijske igre. Mitja, so bile kakšne težave na tej povezavi za prijavo? Vse enostavno. Mislim, ja, kaj je rekel, da gremo v boj, ni tle nobenega boja, tle čista sreča, ne? Ja, v tej prvi fazi bo žreb, potem pa bom verjetno boj pred kakšnim stadionom za kakšno vstopnico in lobiranje. Začnite lobirati, ne? Ok, Jaka, preden greš naprej, Zlatko, preden ste rekli, ne, da na tistem prvem evropskem prvenstvu niste imeli možnosti, da bi bili na obeh delih igrišča, na igrišču in pa na tribuni, načrtujete obisk? Tekem slovenske reprezentance. Ja, jasno, načrtujem.
bom rekel, to je res eno evropsko prvenstvo, v kateri smo mi prisotni na igrišču, v sami organizaciji evropskega prvenstva imamo predsednika Evropske nogometne zveze, tako da mislim, da je vse v naših barvah, v našem uspehu, tako da biti del tega je res privilegij. Mhm. Jaka, kaj še imaš? Ostalega dogajanja? Absolutno se veselimo, torej junija, tako iz tekmovalnega kot tega navijaškega vidika, to bo nepozabno, fantastično, skratka super. Liga narodov smo že prej dejali, zdaj težko je malce že gledati v september, oktober, november, ampak v nogometu čas hitro teče. Liga narodov, torej potem naslednje poglavje slovenske reprezentance, omenjal sem že v pogovoru tule z Dejanom, tudi pred kvalifikacijo za svetovno prvenstvo. Tu bi morda dejal še to, da se format Lige narodov malce spreminja, kar pomeni za našo divizijo B. Prvovrščeni se bo še vedno neposredno v skupini uvrstil v divizijo A, še vedno bojo skupine po 4 reprezentance. Drugovrščeni bo zdaj odigral 2 dodatni tekmi kot dodatne kvalifikacije s tretjovrščenim iz divizije A, medtem ko bo tretjovrščeni potem igral še dodatne kvalifikacije za obstanek z drugim iz tiste nižje divizije, zadnji pa bo še vedno izpadel. Tako da recimo letos bi Slovenija, ki je bila tretja, odigrala potem novem formatu še 2 tekmi. Z drugovrščenim iz Lige C. Tako. Zlatko, še eno vprašanje, kar polemično bom rekel. Zdaj, videli smo 20. januarja naj bi šla Slovenija v Združene države Amerike. Veliko se govori o tem, da bodo to v glavnem igralci iz slovenske lige. Če bo temu tako, zdaj vi kot nekdani športni direktor, kako bi odreagirali, če bi 3 tedne pred začetkom nadaljevanja sezone sredi priprav praktično ostali brez reprezentantov. Malce kočljiva zadeva, ne? Reči ne reprezentanci se ne sme, normalno se niti ne želi, ampak po drugi strani pa klubi se morajo pripraviti za nadaljevanje prvenstva. Ja, moram reči, da tokrat, mi smo že bili v takšni situaciji in z Venka Maribor smo se odločili, da igralce ne pustimo. Vendar tokrat je druga situacija. Tokrat je treba vse podrediti reprezentanci in mislim, da takrat se nismo vrstili, nismo bili uvrščeni na velika tekmovanja, na veliko tekmovanje, tokrat smo. Mislim, da je vse treba podrediti, ne glede, da je res termin za trenerje slovenske lige oziroma za tiste, ki se borijo za najvišja mesta, vse prej kogodno, ampak prioritete so prioritete. Ja, malce tudi tu, če smem dodati, pogovarjali smo se veliko o tem in tudi za igralca, ne. Selektor ga pokliče v reprezentanco, da se pokaže morda pred Eurom, pa da ga potem klub ne spusti, tako kot je Zlatko rekel, to je res neka specifična situacija in vprašanje tudi, kako bi igralec potem odreagiral. To je vendar le za njega priložnost, da si spremeni kariero. Seveda. No, potem pa, kar se tiče še zaključka leta, nekako vse skupaj bo na koncu tudi na nogometno-političnih parketih kar zanimivo. Kaj ti naslednje leto bo mandat Radenka Mijatovića potekel, ta drugi mandat od leta 2016 vodi Nogometno zvezo Slovenije, tako da nove volitve in potem bomo videli nekako v zaključku leta jih pričakujemo, kako bo šla slovenska zgodba naprej, tole poglavje izjemno uspešno in če bodo takšna tudi naslednja, najkar traja vse skupaj. Najkar traja tudi EON Next Gen? Ja, traja tudi EON Next Gen. Derbi je bil odigran ta konec tedna oziroma pred začetkom v petek. Tule bodo kmalo tudi posnetki iz tekme v Fazaneriji, Mura in Nafta sta se pomirila. Rezultat vidite, 4-0 za Muro. V tem krogu zmaga s takšnim rezultatom tudi Olimpije, ki je premagala 4-0 Celje. To sta zdaj vodilni ekipi EON Next Gen lige skupaj na vrhu, kajti kot vidimo, je Maribor remiziral z Aluminijem in je tu malce zaostal. To je bil troboj ekip, ki so imele povsem enako število točk. Tako da tudi zdaj, če bomo dobili na naših zaslonih lestvico, bo ta govorila o tem, da je vse skupaj še zelo, zelo napeto. Ja, tule je. Torej, 37 točk imata zdaj Mura in Olimpija. Tretji je Maribor, ampak Maribor bo imel zelo kmalo spet priložnost, da se vrne celo na vrh, kajti v naslednjem krogu EON Next Gen lige v petek bomo skupaj na derbiju Maribor Olimpija v Ljudskem vrtu. Tule pa ta prej omenjeni derbi
torej derbi zdaj tega aktualnega kroga v Fazaneriji, torej obračun Nafte in Mure, oziroma Mure in Nafte, da bomo povsem pravilno vse skupaj povedali. Zanimiva tekma, ampak na koncu precej enosmeren promet za Muro. Bi igralo kar nekaj nogometašev, ki so se predstavili v tej sezoni tudi že v prvi ligi Telema, kar nekako še dodatno poudarja, da tole E.ON Next Gen Ligo v Murski Soboti jemljajo zelo, zelo resno v tej sezoni. Jaka Domjan, najboljši strelec, na koncu je dosegel tudi gol za 4-0. Tudi Niko Kasalo je igral na tejle tekmi, pa smo ga že nekaj sezon vajeni na prvoligaških zelenicah. Skratka, na koncu zanesljiva zmaga Mure, kar se tiče tega obračuna. Na začetku je morda delovalo, da Nafta lahko bolj zageni življenje črno-belim. Nafta sicer na povsem drugem koncu lestvice kot je Mura, na koncu pa torej zmaga 4-0 za črno-bele in mislim, da bomo imeli kmalo pripravljeni tudi izjavi obeh trenerjev po tem obračunu. Sigurno smo zelo zadovoljni z zmago na derbiju, vedno je lepo zmagati na domačem igrišču Nafto. Pohvala fantom za prikazano, zaslužena zmaga z naše strani. Hvala tudi klubu, da nam je omogočil take pogoje, torej da fanti igrajo na glavnem stadionu. Tako da lepa reklama za celotno ligo. Pa mislim, da smo videli eno res dobro tekmo. Mura je zasluženo zmagala, je bila danes pač boljša. Najbolj važno je, da sta obe ekipe pred kar nekaj ljudi je bilo pokazale dobro odprto igro. 4 goli so padali, lahko bi jih več, imela je še Mura šanse, imeli smo mi par situacij. Na koncu lahko rečem, da čestitam svojim fantom, dali so vse od sebe. Jaka, še ja. 16 sekund imaš za fantasy. Ja, za fantasy najprej prenos opravičila, ker verjetno ste videli, da točk še ni oddanih za zadnji krog. Nekaj tehničnih težav. Kolegi iz ekipe so na svoji spletni strani vse objavili, kaj se je zgodilo in kaj sledi. Kar pa je pomembno, jutri je že nov krog, ampak dve tekmi sta seveda prestavljeni na 13. december, tako da krog, ki pa potem sledi konec tedna, ta naslednji normalni krog, bo imel dvojni krog. Torej še tile dve tekmi bosta odigrani zraven in tudi točke bodo dodane torej v naslednji krog. En je na sporedu že ta teden, ta bo normalen, potem naslednji pa bo dvojni. Ok, zakompliciral si, ne vem, zelo pomembno. Razumeli. Ti, Miha, si že zdavna izpadel, ampak tisti, ki igrajo fantasy, dobro vedo, kaj pomeni to. Saj vemo, ti tudi v Euroligi letos nisi ravno dober, pa je to svoje področje. Ja, imamo še na koncu seveda Instagram anketo, to je tudi nekaj. To čakamo, čakamo. Vse bolj nekako zanimljivo. Ampak gremo najprej na pare ali na Instagram? No pa dajmo pare, da bomo se potem šalili. Pari, kaj ti vse skupaj se bo začelo že kmalo. Imamo kolo med tednom. Prele sem že omenil, da se bomo spet družili v sredo, ampak kako bo vse skupaj šlo? Radomlje Celje, že jutri ob 17.30, v sredo pa Aluminij Domžale, Koper Maribor s studijskim delom ob 17. uri, Miha Penko, Dejan Obres in Mitja Viler, potem pa še Mura Rogaška in v četrtek tudi Olimpija. Bravo! Evo, Mitja, zdaj se ne moreš več izogniti, Zlatko, pa ne v vprašanju o tem, kaj pričakuje, glede na to, kako dober napovedovalec je, rezultat tekme Koper Maribor. Dobro, pod navijač jasno, zmaga Maribora, vendar Koper je vedno tako težko gostovanje, da si res ne bi upal kaj več napovedati, razen želje, da bi oddal zmaga Maribor. Mitja, če Maribor, Koperčan, ki je 10 let igral v Mariboru. Vidika, da če Maribor ne zmaga v Koper, ni naredil nič z včerajšnjo zmago. Neutralen? Neutralen. Rezultat? Neutralen. Ne, mislim, da bo Maribor zmagal to tekmo. Aha. Potrdil zmago. Jaka, kaj pa imamo za konec? Ja, na koncu pa smo seveda malce spet namočili naša gosta, enega bolj, drugega manj. Zdaj bom počakal, da vidim, koga mi bodo najprej dali na ekran, pa bom potem omenil, koga smo bolj in koga smo manj. Aha, Nejca smo malce manj. A za Zlatka pa nisi upal pripraviti. Ja. Za Zlatka pa nisem vedel, da bo danes ustrajal z nami do konca. Nisi upal. Čestitke. Malce sem ga tokrat prihranil, ampak ko bo znova z nami v studiju, pa ga bomo tudi namočili v Instagram anketo, brez skrbi.
Zdaj, kar se tiče Nejca... Lahko bi vprašal, ali ima Zlatko nova očala in potem štiri odgovore, recimo. Ali pa kje jih je kupil zdaj štiri odgovore, ali ima nova očala, bi kar težko našli. To si zdaj vprašal Zlatka, če ima nova očala? Da, sem ga že predodajal. Da, ne si je izposodil. Okay. Torej, je rekel, da niso nova, so pa nuja in sem potem tudi jaz povedal, da slabše vidim. Tako da. Te lahko pričakujemo z očali v naslednji epizodi. Sej, jaz imam očala, če bi bil večkrat v pisarni, bi me kdaj videl. Dobro, si bom vrnil za prej, ne? Hitro. Poglejmo reakcijo. Naivno sem padel na tole. Padel sem naivno kot krepel na derbi. Za kateri klub je Nejcu najbolj žal, da ni nikoli zaigral v članske konkurenci, ker mislim, da za enega od teh kot zelo mlad fant je. Kar precej ste si bili recimo temu enotni oziroma niste najbolj določili, bomo kar Nejca vprašali. Najprej bi vprašal, kje si te štir klube najdeš. To mislim, da bi štir turške dal. Ne, nekako nikoli kot član nisi zaigral za Maribor, za Olimpijo, to že moramo dati, da je seveda ljudem zanimivo. Potem pa še 20 nekako našega okoliša, čisto takole. Pa Galatasaraj bi tu moral biti. Ja. Ja? Fenerbahče ja. Ali pa Galatasaraj. Ja. Če pa bi že mogel med temi štirimi, bi pa mislim, da bi res Maribor, ja. Zanimivo. Uh-huh. Ja. Moram reči. Zlatko te ni nikoli klical? Ne, nisem bil nikoli klical Zlatko. Mi da se srečava na dopustu. Točno. Oh, krasno. Kaj vse zvemo v odaji pod prečko? V Amarinu. Moramo otroke na dopust peljati. Druga? Druga pa je bila za mojega, rekel bom kar že, dobrega prijatelja in njega sem malce bolj namočil. Kdo je skrivnostna Erika, ki si z Mitjo deli Instagram profil? Ker Mitja Erika Viler, zdaj, ali je to njegova hči? Zdaj večino vas misli, da je to njegova žena, očitno ste dobri raziskovalci. Njegova tašča tudi morda bi. Ali pa da ima celo PR-oko. Mitja je vseeno znana nogometna osebnost tudi po aktivni karieri. Morda pa ima PR-oko. Mitja? Zgleda, da je pravilen odgovor. Ne? Jaz bi vprašal, zakaj? Kaj? Zakaj si deli? No, to si sam. Nisem upal v ankete vprašal. Zato smo tukaj, da se vprašam. Pa tako ono mislim, da je največji mir na Instagram. Noben te ne doda. Da ne gre preko, noben ne pozna, preko črte. Noben ne ve, da je to to in imaš mir. Ne? Ki če ne, ko te kdo znači, se te lotijo hitro in tle mislim, da imam največji mir. No, pa smo še eni resnici prišli do dna. Ja. Josip Piličić ima svoj profil, Mitja Viler pravi ne, jaz pa ne, da imam svoj mir. Dobro, dobro odgovor. Jaka, še kaj? To je to. Bilo to z moje strani. Dobro. Vredno. A Jaka? Zlatko, hvala lepa za druženje, za vse komentarje. Hvala tudi vam. Zlatko, resnično hvala lepa, da ste si vzeli čas za oddajo pod prečko. Niste videli Nejc in Mahata. Pozdrav za direktorja. Se vidimo pozdrav na dopustu. Pozdrav tudi vama obema. Aha, zdaj lahko pomožete. Se vidimo v Nemči, če ne prej, kaj? En od boljših par, en desno, drugi levo. Joj, joj. Evo, še ena velika pohvala za konec. Hvala lepa Zlatko, hvala Nejc, hvala Mitja, uživali smo v tej nogometni debati. Spet smo malce prekoračili. Hvala lepa tudi vama, Jaka in Miha. Postrezite si zdaj tale paneton, ja. Ker čakate skozi reklame. Zlatko, naslednjič vas pa čakamo v živo, da si bomo lahko skupaj postregli, ne? Da ne bomo zdaj samo mi jedli, ker potem še kakšen dodaten kos še kakšen dodaten pade name, pa ni to najbolj v redu, ne? Hvala lepa. Hvala, Zlatko. Hvala tudi vama, še enkrat. Mitja, se vidimo v sredo. Ba, kakšen pritisk. Imaš toliko kandidatov, ki samo čaka, da se pokaže, a ti mene tle kličeš. Anketa. Želimo tebe. Anketa, ljudstvo želi kvaliteto. Želijo kvaliteto v sport klubu. Hvala tudi vam, spoštovane dame in cenjeni gospodje. To bo vse za danes. Kmalo se ponovno vidimo in slišimo v oddaji pod prečko. Lahko noč.